No, torej, kot rečeno, prejšnjič smo si pogledali dela nekje do drugega letnika, torej do protestantizma, obravnavali smo Trubarja. To je druga od treh pridig, ki jih imate za maturitetne tekste. Ne? Prva pridiga je tista še srednjeveška iz obdobja okrog leta 1000, gre za brižinske spomenike, pridiga o grehu in pokori. Tisti pridigi, to se nam splača zapomniti, se reče tudi homilija. To je tak podvrsta pridige, poseben žanr pridige, vezan na pridigo, ki jemlje elemente iz svetega pisma. Ne? In res je, besedilo pridiga o grehu in pokori precej se sklicuje na svetopisemske zgodbe, pretežno iz stare zaveze, začne se z opisom Adama, pa Eve, pa izgonom iz raja, ne? In seveda na to pol veže vse grehe in to, da je hudič, ne? Zlodej, zopernik, Satan, dela nečedne stvari ljudem na svetu. In najhujše je to, da je bil seveda izgon iz raja, ki je tudi verjetno posledica Satana, ki je skrit v podobi kače. No, Trubarjeva pridiga je popolnoma drugačno, na drugačen način strukturirana. Nimamo več nobenih svetopisemskih prispodob, pa ne gre za zgodbico o tem, kako se neka ženska, ona imenuje Baba, ne, in tam v Loki pri Radeču, to so vse realni kraji z starimi poimenovanji, izmišljuje, da jo obiskujeta dva gospoda, dva svetnika. Trubarjev sodelavec jo zna pravilno vprašati in takoj spremeni izraz, da ja, prej sta bila črna, zdaj pa hočem reči, da sta bela, zato ker so hudiči črni, svetniki pa beli. In seveda, Trubar, to je zelo pomembno, ima pred sabo zastopnega človeka, razumnega, intelektualno sposobnega človeka, tudi če je neizobražen, in on ne pove direktno, da ta ženska seveda si vse skupaj izmislila, da svetnikov ni, da se ne prikazuje na tak način, da je vse, kar je v povezavi z gradnjo cerkva, en velik biznis, tako za cerkev kot za posameznike. In tega ne pove naravnost, ampak moramo ta nauk razbrati sami. To je povezano s tem, da verjame, da bodo ljudje to uspeli razbrati, sami razbrati iz poročila, ne da bi on jim mogel to posebej razlagati. Tako da ta pridiga je tako zelo razumska, zelo tipično protestantska in zelo kratka. Ne, proti kakšni baročni, ki bomo zdaj pogledali tako. Nazoren preprost, ima veliko germanizmov, kar je značilno za Trubarja, ne, in nekateri germanizmov se slovenščina ni niti še stoletja znebila, je pa, ne bi pa to ljudje, ko so to slišali ali pa mogoče tudi brali, se veste, da je Trubar rad spodbuja ljudi, da kar sami berejo zadeve, ne pa da grejo v cerkev, nekako ne bi razumljiv. Ne bi vsi razumeli. Kaj pa Trubar še napisal? Veste, da je prevedel Novo zavezo, prevedel je tudi potem tisto Lutrovo hišno pustilo, to je neke sorte protestantska razlaga Biblije, dosti težak tekst, Cerkovna ordnunga, ne, 1564, verjetno za protestante najpomembnejše besedilo. Seveda ga je pri Bibliji potem presegel njegov učenec Jurij Dalmatin, ki je prevodil celotno Biblijo in slovenščina je tako okrog 14. mesta, glede na lestvico ljudskih jezikov, ki so dobili celoten prevod Biblije. Istočasno je Bohorič seveda izdal tudi Zimske urice in tudi tukaj smo Slovenci kar nekje med prvimi jeziki, ki so dobili tako za tisti čas sodobno, znanstveno, pregledno, primerjalno slovnico. Ne? Zimske urice v latinščini napisano delo, kjer primerja, ne samo da postavlja pravila slovenskemu jeziku ali pa kranjskemu jeziku, kot se je takrat reklo, gre tudi za to, da primerja še z sorodnimi jeziki, pa latinščino, grščino, ruščino, ne, in tako naprej. Tako da to so protestanti.
Medtem, zdaj pa gremo seveda naprej na naš na 17. stoletje, na protireformacijo, kjer se pa stvari začnejo tako baročno dogajati. A ne? Ko po 50-ih letih je protestantizma konec, se katoliška prenova začne in uradni izraz za to je seveda protireformacija. Ne nastaja več toliko nekih novih priročnikov, učbenikov, ni več ideal to, da bi ljudje sami znali brati, ampak je ideal to, da se nazaj uveljavijo nekatoliško razumevanje vere, kjer se bolj vse stavi na neko druženje v cerkvi, na branje iz berila in tako naprej. Kaj se zgodi z jezikom? Jezik pač se razvija dalje. Kljub vsemu v obdobju protireformacije v 17. stoletju nastane ogromno slovarjev, Somari pa naredi tak dvojezični italijansko-slovenski slovar, dejansko ima notri tudi cele fraze, neke cele vljudnostne povedi, nek geslovnik je to tudi med drugim, pa še par drugih slovarjev nastane, pa Tomaž Hren izda Evangelij in listove, tako da knjig je nekaj, ampak nobena nima, nobeno delo v protireformaciji se ne more kosati že s samim Trubarjem, ki je sam napisal prek 20 del, obsežnih del v slovenščini. Tako da potem se stanje malo bolj intenzivno začne razvijati v 18. stoletju z razsvetljenstvom. Kljub vsemu je pa naš Svetokriški, ki je avtor iz tega 17. stoletja, pomemben, ker je napisal 5 debelih knjig pridik. Ne? Bom takoj delil zaslon, samo da najdem ta primerne povzetke. Bil je potujoči pridigar, doma je bil iz, danes bi rekli, Vipavskega križa, takrat so bolje rekli Sveti križ in dotod izraz Svetokriški. Njegov jezik, boste rekli, ima veliko italijanskih popačank. Pa to sploh ni res, kajti on je vedel, da ne sme preveč si pomagati z italijanščino, ki je bila seveda čisto njemu bližnji jezik, ampak se je tudi on zelo, zelo veliko pomagal z samim, z germanizmi, z jezikom, kakršnega je poznal od Trubarja. Tako da imamo samo eni, dve, tri italijanske besede. Ena je ta znamenita fazzonetel iz italijanskega fazzoletti, to je izraz za žepni robec, kajti to je njegov osrednji motiv te pridige. Druga je pa mogoče besedica persona za osebo. Danes to niti več ne dojemamo, kot da je to vpliv italijanščine, ker seveda imamo nemški izraz persone, pa angleški person, ampak takrat je bilo to dojeto, kot da je to vpliv italijanščine. Nekaj narečnih prvin ima, ampak kljub vsemu njegov prispevek k jeziku je kar velik. Kajti to je 5 knjig, pridik, več 100 pridik je notri, katoliških pridik, a ne baročnih pridik, ki so seveda s katerimi je naredil veliko za slovenščino, pa za besedni zaklad slovenščine 17. stoletja. Tako da tega Svetokriškega še danes jezikoslovci preučujejo, naredijo cel seznam, tako kot cel slovar teh njegovih besed, tako kot imamo slovar besed piscev protestantizma, torej 16. stoletja, in je pomemben člen v razvoju slovenščine. Ne? Tako da ta protireformacija ni tak literarni zastoj, kot kdo dobil vtis mogoče iz osnovnošolskega pregleda literarne zgodovine. Zdaj, kaj pa je pridiga v baroku, pa kaj sploh barok je? Barok je, veste, umetnostna smer, kjer je vse pretirano, kjer je vsega preveč, vse je kičasto, nabuhlo, pretirano, okrašeno in tako naprej. In tak je tudi baročni jezik, tak je tudi jezik Svetokriškega. On nima take kratke razumske pridige, ampak ima obsežno, zapleteno,
več strani obsegajočo pridigo, tudi če ima samo eno srednji motiv. Recimo pridiga, ki jo morate vi poznati, na novega leta dan, govori o tem, kako je novo leto čas za to, da se zgladijo družinski spori. Dejansko je osredotočen v tej pridigi na odnose v zakonski skupnosti, torej med možem in ženo. In si zamisli eno zgodbico para iz Rima, kjer on njej podari, torej mož nevesti, robec, on reče faconetel, ona pa njemu. In na teh robcih, kajste, to so bili te svileni robci, zelo lepo oblikovani, noter so kdaj uvezli kakšne začetnice imena, ali pa priimka, ali pa kakšen srček, kdaj pa tudi kakšno grafično podobo. Ne? In ta zgodbica, ta ekzempel dveh, dveh partnerjev, on njej podari robec, ona njemu vrne drugačno izvezen robec, je prvi ekzempel, v katerega je pol noter seveda so položeni drugi, pa tretji, pa četrti ekzempel. Zato, ker imam potem zgodbico, kaj je na tej sliki robca, ki jo je mož podaril ženi. Gor je Ksantipa, ne, ki je gor je Livija, ki je bila žena cesarja Augusta. Ne. Seveda ima potem v tem ekzemplu, noter ekzempel o tem, kaj je bilo med Augustom in pa njegovo Livijo. Potem pa smo rekli ta žena, da vrne možu robec nazaj, kjer je pa gor podoba Sokrata in seveda mož ve, aha, jaz moram biti pa kot Sokrat, če je ona kot Livija. In imamo seveda pol zgodbico, kakšen je bil pa Sokrat do svoje žene. Sokrat je pa grški mislec. Vidite, kako je to zapleteno, kako gremo skozi v neko zgodovino, rimskega cesarja Augusta, ne, kaj pa vemo, še mi, kakšna je bila njegova žena, kaj šele ljudje v 17. stoletju, ki so hodili poslušati zgodbice v cerkev, še manj, kakšno ženo je imel Sokrat, ki kot veste je bil grški filozof. In potem gre to še na nov ekzempel, pa nov ekzempel. Torej, baročno prenapihnjenost, preobloženost z nekimi zgodbicami. Pa še ena pomembna zadeva je, ki pa spet mi na prvi pogled očitna, ene od teh zgodbic imajo kar veliko humorja, imajo tak dost nenavaden za cerkev, nenavaden vulgaren humor, tak prostaški, umazan humor, ne, nizkoten. In to je spet značilnost baroka, povezano je to s tem, da je bilo toliko dolga maša, že sama pridiga je trajala 45 minut, kaj šele cel druga zadeva, bilo je, ne, maše so praviloma bile zjutraj in da ljudje v mrzli cerkvi niso začeli spati pa zehati, jih je pridigar budil s takimi komičnimi vložki. To je humor, ki ne spada danes, bi rekli, v cerkev. V 17. stoletju, v obdobju baroka, bilo pa to sprejemljivo. Tako da imate kar nekaj zelo kosmatih šal, ki so enostavno del pridige. Čeprav je pridiga, smo rekli, versko poučno besedilo, ki se bere na glas v cerkvi, torej verniki, ne, vsaj katoliški to poslušajo med obredom, ki se mu reče seveda krščanska maša. Ima Svetokriški, ima, ker je baročni avtor, noter tudi nekaj šokantnih, kar precej nenavadnih vulgarnih elementov. No, pa se bomo zdaj to bolj konkretno pogledali. Zdaj ste dobili tak vpogled v to. 17. stoletje, škof je bil hren, a ne, on je tudi kakšno protestantsko knjigo, najbolj crkovno orningo, naročil, da gre na grmado. Je bilo to istočasno politično gibanje, kajti katoliki so v naših krajih, a ne, na Kranjskem, v osrednjem slovenskem prostoru, seveda prišli nazaj na oblast, tako da reformatorjev razen nekje v Prekmurju nimamo več. A ne. Je prišlo do zastoja, glede na to, kaj vse so imeli protestanti v mislih. Traja še nekje do 18. stoletja, ampak dosti, da si zapomnite 17. stoletje. Je to barok umetnostni slog, a ne, protireformacija bolj politična smer in pa začelo je pretirano okraševanje. Najbolj se to vidi v delu Sveti priročnik oziroma latinsko Sacrum Promptuarium. Naslov pa te začetne strani so v latinščini, čeprav seveda je besedilo pridig slovensko.
Vidimo veliko patriarhalnega nauka, to je pa ena pomembnih zadev. Ne bi bili moški pa ženski vsi do drugega nekako naklonjeni, ne bi se dobro razumeli, ne bi se odpuščali med sabo, ampak vsaka od teh zgodbic govori, da so ženske te, ki morajo bolj popustiti kot moški. To je patriarhat, ne? Moški, kot da bi imeli neko prednost, neko nek domicil, ne, neko, v prvi vrsti so. Tako. Jezik je baročni, z ogromno okrasitvami in pa pretiranimi ponavljanji, pa vzkliki, latinske citate ima tudi noter, in pa moralni nauk, seveda sledi zmeraj v pridigi. Tukaj je seveda jasno izražen, ne, ni tako kot pri Trubarju, kjer cilja na razum, tukaj je vse na nekih čustvih, vzklikih, moraliziranju, vmes je latinščina, vsaka taka pridiga, katoliška je imela nekaj latinščine, ne, protestantske seveda niso imele, in to deluje pol, da pridigar to podkrepi, ne, kot z nekim božjim jezikom, ne, latinščino so imeli za sveti jezik, in če je nekaj povedal po latinsko, je to, kot da bi nebesa temu dala nek dodaten pomen, tako si nekako to predstavljamo. Se pa vidi, da je v enih pridigah latinskih citatov zelo veliko, te so mogoče za malo bolj izobraženo publiko, pri enih pa čisto malo. Ampak brez kakšne latinščine nima nobene pridige. Torej, nagovor zakoncem, a ne, ob na novega leta dan, torej na 1. januar zjutraj, a ne, v starih časih so to vseeno hodili v cerkev, najbrž je bilo tudi zelo mraz, kako ne živi, da bodo se imeli lepo. A ne, in potem vidite ta lepozetek, Rim, gospod svoj nevesti pošle robček, rekla smo Livija. Livija je bila zelo, zelo popustljiva, zelo potrpežljiva s svojim cesarjem Augustom. Že vedeli so vsi, da ima ta cesar August veliko priležnic, da je zelo burno spolno življenje, da ima veliko ljubic, da si vse dovoli. Ona ne samo, da je to dopuščala, ona niti ni hotela slišati, da bi kdo o njem govoril kot o človeku, ki dela kaj grdega. Ona se je raj stran obrnila, ušesa zamašila, kakorkoli že. Ne? Tako. No, torej vse je odpustila Augustu. Nevesta v tem prvem egzemplu to razume in vrne svojemu možu, svojemu ženinu robček Sokratovo podobo, kajti on je bil pa do svoje Ksantipe izjemno potrpežljiv. Boste videli v tekstu, kako to izgleda. Torej, če boste torej drug do drugega taka, kot Sokrat in Livija do svojih zakoncov, se ne boste nikoli pripirala. Ne? To je tak egzempel, ki ima noter dva druga egzempla. No, pol je pa spet zanimiva zadeva, druga zgodbica, popolnoma ločena od prve, je pa žena, ki trdi, da je mož zlova pripeljal, prinesel kup drozgov, gre za lov na ptice, a ne, mečkano krvava zadeva za današnji čas, on pa pravi, da so kosi. Kosi ne bi bili več vredni od drozgov. In se pol ona dva venomer prepirala, kaj zdaj to so, a so to, kar je on pripeljal domov zlova, drozgi ali kosi. On pravi kosi, ona pravi drozgi, ker žena ni dala miru, jo je on enostavno kar fizično kaznoval. Ne? In potem naslednje leto se ponovno začne isti prepir, na koncu celo mesto govori o tem, kaj je to bilo za ena živalca, pa noben več ne ve več, kaj je bilo spok prvotni dogodek. Sporočilo, ki ga da ta pridigar svetokriški, je, da ženske so te, a ne, spet izpostavi to, da so ženske krive za večino stvari, da so ženske te, ki komplicirajo zaradi podrobnosti, da kaj pa je važno, a so kosi, a so drozgi, žena naj da mir, če ne se bo prepir razširil po celem mestu. Tako. Ne? Vidite, ne, to je ta mačističen, seksističen odnos do sveta, da pač ženske so krive, tudi če niso krive. Tako, ne? No pa še tretja zgodba, pa ta ni toliko pomembna, če vas zanima, se jo pa le preberte. Tako. Zdaj v praksi, a ne, to zgleda
Takole, Sacrum Promptuarium je naslov knjige, Sveti priročnik, obsežna knjiga je to več sto strani in kar pet knjig je izdal. Tam nekaj od leta 1691 do, mislim, 1702. To je četrta knjiga, ki je že izšla v Ljubljani. Prve tri pa, kot vidite tukaj na levi strani, so pa šle v mestu, ki se mu danes seveda reče Benetke, on ima napisano še Venetis. Tale Laba, Kia Laba, Či, nikoli ne vem, kako se izgovori, je pa staro ime, latinsko ime za Ljubljano. Če zdaj pogledamo, samo sekundo, ne, kako je tale tek zgleda, čisto na kratek način bomo šli skozi tole delo, ki ga imate na koncu, samo da se jaz znajdem iz teh svojih zapiskov. Tukaj le bo, ja, na koncu verjetno, ja. Boste videli, kakšen je slog pisanja pri Svetokriškem. Tukaj le imate. A ne? To imate v tele šolski datoteki, letošnji datoteki, čisto na koncu na stranu, na strani 83, če imate PDF pred sabo. A ne? Takole začne, zdaj bom pa k tem zakonskim častorju, zakaj njih stan je en častiti stan. Sporočilo, ki ga hoče pridigar povedati za uvod, možem in ženam bo izkazal čast, kajti to, da so oni poročeni, to je neka velika čast. Torej, te, ki so v zakonski zvezi, so, na njih je nekaj častnega, ne? Kajti imajo družino, imajo potomce, življenje gre naprej prek tega, da so ljudje skupaj in da imajo družino. In sam gospod Bog ima dopadenje nad teistomi, kadar se lepo glihajo. Vidite, spet taka čist nemška beseda. In dokler zakon dve peršoni zapopade, torej dve osebi, a ne, dokler sta dve osebi dobro uživate v zakonski zvezi, morate daj dva faconetelna ta istom šenkat, enega možu, drugega ženi. In ravno imam en par, katera gvišno se bo ta dobro rajmala tem zakonskim. Zamerkajte. Ne? Torej, ta vzklik, ki je čisto baročni, pove publiki, dobro poslušajte, ne? Merkajte, pazite, kaj govorim. Ne? Vidite, to so te mečkano po italijančene besede, peršoni in faconetel. Faconetel, smo rekli, pomeni žepni robec. V Rim je en gospod je bil poslal svoj nevesti en lep faconetel, v katerem zlatimi židami je bila podoba cesarice Livije štikana in v poleg eno goreče srce na cesarico, pak so bile le te besede zapisane. Si tu sik, to je spet latinski citat, pomeni ti bodi taka. Ne? In ona mu da nazaj ta robec. Ta je zdaj razloženo, kdo je bila ta cesarica Livija, tega ne bomo brali. Ne veste, vse to dobro zgrunta z tega faconetela in hitro začne en faconetel štikati, ter v ta istem stvari podobo Sokrata filozofa in poleg njega nagoreče srce, ter na Sokrata zapiše le te besede et tu sik, torej in ti bodi tak kot Sokrat, ter ga pošle svojemu ženinmu. On začne premišljevati ter zastopi, kaj pomeni namreč, da če bi ona ima, da če ona ima biti kakor Livija, on ima biti kakor Sokrate, s katerim je imel takošno potrpežljivo svojo hudo in tagotno ženo, vidite, kakšen izraz je to, togotno bi danes rekli, jezno, ne, nepotrpežljivo ženo, da v svolni svet se čudi, zakaj nikdar ji ne ene hude besede rekel, ampak vse smeha me prenesel in kadar je ni mogel zobro beseda potolažiti, se je s hiše pobral. Vidite, ne, tako kot je bila prej Livija tako potrpežljiva, imate tokrat enega grškega filozofa, Sokrata, ne, misleca, ki je pameten in se raje pobere iz hiše, kadar ima njegova žena, pač se ji nekaj dogaja, je jezna, huda, ne, ga tepe, loputa z vrati in tako naprej. In v en dan, kadar je iz hiše šel, da bi nje nespametne besede ne slišal, ona se razjezi ter popade posodo, katera po noči se nuca, ter teče na okno in v ta isto razlije na moža. Sokrat je zgori pogleda ter smehom reče, moja Ksantipa, ne tako je žene ime, jaz sem dobro vedel, da po takošnem strašnem grmenom se bo dež šolil ali dobro zame, da ni toče. Ne? Vidite, to je ta humorni uložak, ki nima v cerkvi neke prave
prave funkcije več. Ampak v 17. stoletju je bilo očitno, so bili standardi drugačni in tudi take zgodbice so slišali strani pridigarja. Kaj ona naredi, vzame nočno posodo, to se hmelo včasih, ko ni bilo WC-ja v hiši, za seveda nočno upravljanje potrebe, kdaj je bila to mala potreba, kdaj je bila velika potreba, seveda so to imeli pod posteljo. No in ona vzame to posodo in zlije vsebino te posode svojemu možu čez okno na glavo. Ne, tak podoba srednjega veka se vam tukaj kaže, se veste, da so takrat umazanijo kar zlivali na ulico. Ne. In on je tako mirno to prenese in reče, ja, še dobro, da ni toče, še dobro, da imamo samo padavine v obliki vode. Tako. Zanimivo je pa jezikovno, veste, ta izraz, koliko je to mečkan vulgarno, ne zelo nizkotno, ne, tak humor najbolj osnovnega situacijskega tipa, ne, kaj je bolj smešnega kot imeti humor, v katerem so telesni izločki pa iztrebki vključeni. Gre za to, da očitno v 17. stoletju niso še imeli izraza nočna posoda. Ne, kajti avtor uporabi izraz posoda, katera po noči se nuca. Ne, porabi pet izrazov, mogoče to sled baroka, mogoče pa ne, namesto da bi stano rekel nočna posoda. Vidite, da je to nekako jezikovno še najbolj nenavadno. No in ob takih zgodbicah so seveda ljudje veselo se smejali in vprašanje je, koliko je pač pol celotna ta maša imela nekega resnobnega namena. Ne? Pak tak je bilo 17. stoletje in tak je bilo obdobje baroka, kot smo rekli. Ne? Tako, zdaj pa, da kar nadaljujemo. Zdaj smo končno pri razsvetljenstvu, ne? Razsvetljenstvo je bolj obvladljivo. Imamo Linharta, pa Svetokriškega, mogoče ste si zapomnili, mislim, da smo to imeli malo tudi v tretjem letniku še Deva, pa Kumerdeja in podobne izraze, podobne avtorje. Zdaj, vodnik je verjetno najpomembnejši. Ne? Vodnik je bil taka, kot bi temu rekli, deklica za vse. On je imel ogromno znanja in je delal svoj časopis, to so bile Ljubljanske novice, delal je veliko priročnikov, verjetno ste si vsaj zdravstveniki zapomnili priročnik za babištvo, vedel je, kaj ljudem manjka. Ne. Delal je recepte, delal je kuharske recepte, kuharske bukve je delal, delal je tudi, pisal je tudi priročnike, a ne. Predvsem za slovenščino v nižjih razredih šole, zato ker, ko so prišle ilirske province, je to je bilo njemu to zelo v veselje, kajti slovenščina je postala jezik vsaj nižjih razredov šole, niso imeli več v nemščini in to je bilo zelo dobro, ker je bil nov znak, nov signal, da slovenščino nekaj bo, da ne bo kar izginila ali pa bila potisnjena na raven narečja, da se je obravnava v šoli. Seveda niso imeli priročnikov in Valentin Vodnik je takoj naredil pismenost za, ali gramatika za prve šole, a ne, torej za prve razrede osnovne šole. In res je, spoznal se je na vse in pisal je vsega pomalo. Linhart, drugačna zgodba, najprej bil pesnik, zanimivo, da je pisal najprej še celo v nemščini, ampak kasneje pod vodstvom Žige Zoisa dobi zalet, da se loti uprizoritvene umetnosti, tako da po njegovi zaslugi sredi Ljubljane zaživi gledališče v slovenskem jeziku, kajti predtem so imeli samo nemške igre, torej igre v nemščini z nemškimi igralci na ljubljanskem odru. Ne bilo mišljeno, da Slovenci so pa ja samo neki neuki hlapci, kmetje, pastirji, njim pa že ne bomo uprizarjali igr. Ne, nikakršnih igr ni bilo. Linhart pa z dvema igrama, Županova Micko in Matiček se ženi, postavi temelje slovenskem gledališču in dejansko je pol še v obdobju romantike pa realizma gledališče bolj stagniralo, šele Cankar v 20. stoletju postavi potem stvar bolj na sodoben, evropsko primerljiv standard slovensko gledališče. Ne? Pa kljub vsemu Linhart je nedvomno začetnik, čeprav, če pozorno ste spremljali ta literarno-zgodovinski pregled, veste,
da njegovi igri nista izvirni slovenski, ampak je Županova mitska priredba neke avstrijske igre Podeželski mlin. Matiček se ženi, a nekaj izjemno komplicirano delo z ogromno osebami, prizori, ima pet dejanj, ne, Županova mitska eno dejanka. Ta igra Matiček se ženi je pa priredba Figarove svadbe, ki jo je napisal francoski razsvetljenec Beaumarchais. Kasneje je jo Mozart še pretopil v opero, tako da imamo še opero Figarova svadba, pa Sevilski brivec, tako da je kup tega Figara v različnih priredbah. Ne, in smo lahko Slovenci kar veseli, da imamo tudi mi nekega svojega Figara, čeprav mu je ime seveda Matiček in ni lakaj na nekem pariškem dvoru, ampak je vrtnar nekje na gradu na Gorenjskem, ne, njegov nasprotnik je baron naletel. Ne, medtem pa Francozi so imeli seveda grofe. To je tudi seveda obdobje francoske revolucije, to je vidno iz vsakega dela, francoska revolucija je seveda 1789. Še zdaj čist dobro ne razumemo pomen tega, kaj so v Franciji naredili, dejansko so se rešili skoraj celotne aristokracije, ne, skoraj celotnega plemiškega sloja in postavili gesla bratstvo, enakost, svoboda. Drugod po Evropi so malo strahom gledali plemiči, a ne, kot a zdaj boste pa tudi nas obglavali, ne, kajti v Franciji so se znebili čisto vse rodbine do otrok. Ne, nekaj podobnega je bilo na začetku 20. stoletja v Moskvi, kot veste, a ne, je bila tam 1918. oktobrska revolucija, ko so udarili na dvorec od te plemiške družine Romanov, so tudi najmanjšega otroka, ki je bil star, ne vem, če še leto, ubili. Ne? Da ne bi bilo kakšnega potomca, kajti če se lotite čiščenja aristokracije, treba biti temeljit. Če ne, se vam bo našel nek pranečak, nekje čez 50 let, ki bo rekel, ja, jaz sem pa naslednik, jaz bi pa spet prevzel eno deželo in ji vladal. Ne, in Francozi in kasneje Rusi so vedeli, kako temu postopati. No, v naših krajih nismo bili nič, nismo ravno v življenju stregli plemičem, še najmanj Žigi Cojzu, ki je bil seveda mentor oziroma mecen ostalim razsvetljencem, smo se pa delali norca. Ne, dejansko je Linhartovo delo Matiček se ženi, malo se dela norca iz samih Nemcev, torej teh Germanov, ki nam vladajo, malo pa iz plemiškega sloja. Ne, s tem, da seveda imamo pred sabo barona, ne pa grofa, zato ker na Kranjskem grofov ni bilo. Tudi celjski grofi niso dobesedno grofi, imeli smo samo barone. Že Županova mitska ima podobno kritično ost, ampak je bolj usmerjena proti Nemcem in ne toliko proti plemiškim slojem, zato so Županovo mitsko lahko odigrali in res so jo že decembra 1789 uprizorili na odru v Ljubljani. To je prostor današnje slovenske filharmonije. Linhart je to ne samo, da je bil avtor Županove mitske, tudi režiral. Vlogo Županove mitske je igrala kar njegova mlada žena. Medtem pa Matiček se ženi je bil pa do leta 1848 več kot 60 let cenzuriran. Zdaj boste rekli, ja, pol kasneje cenzure pa ni bilo, veste, da cenzura spremlja Prešerna pa njegovo Zdravljico, cenzura je spremljala v končni fazi tudi velikega Ivana Cankarja, tudi njemu so prepovedali objaviti najboljšo delo, najboljšo igro seveda, to so Hlapci, sicer samo za enih 9-10 let, a ne, bila je uprizorjena šele po smrti, ampak on ni mogel Hlapcev videti na odru, pa tako se jih je veselil. Je upal, da ga bomo mogoče upozorili, kje zunaj Kranjske, a ne, ne vem, ta Avstro-Ogrska imela neke cenzure, veste, tako bolj regijsko, a ne, da na Kranjskem se je on strinjal, da ne bodo upozorili, pa upal, da ga bodo pa v Pragi upozorili, kajte on imel dobre stike tudi na Češkem, ampak ni bila nikjer upozorjena, šele leta 1919 v Trstu, tako da Tržačani so seveda ponosni na to, da so se Hlapci najprej uprizorili tam in še zdaj jih radi uprizarjajo. Ne?
Če boste imeli kaj časa, pojdite gledati slovensko stalno gledališče Trst. Pa še eno dobro kavico boste lahko šli na ta pravi italijanski espresso, ne, v mestu v zalivu, kot mu je rekel Boris Pahor. Torej, družbeno gibanje, razvoj meščanstva, seveda, ne, se so plemiče likvidirali. Prvi slovenski časopis, Ljubljanske novice, vodnik ga je pisal praktično sam, tok, da še ni tiskal on. In pa končno podobimo prvo pravo posvetno literaturo, torej tako, ki nima neke sakralne, verske, religiozne tematike. Ne, kajti do sedaj smo se pri slovenski književnosti, pustimo evropsko, ne, tam smo imeli Šekspirja, Petrarko, Cervantes in tako naprej, pri slovenskih skozi ukvarjali ali z nekimi pridigami, ali z molitvami, ali z nekimi verskimi teksti, tukaj pa je končno pesem, kot je še danes pesem. Tako. No in to je seveda del, pa mogoče tudi kakšen Knobel, ampak za prvega slovenskega pravega pesnika, ne, z zbirko, z izdano knjigo, je velja Valentin Vodnik, čeprav je bil mečko naprej že kakšen del. Pa prvi dve drami, ravno kar sem povedal, Županova Micka, Eno dejanka in pa Ta veseli dan ali Mitiček se ženi. Obe dve sicer ne izvirni, ampak nič manj pomembni. Pa po zaslugi Vodnika ogromno neke poučne literature. Torej, kaj je bistvo tele pet dejanke, Ta veseli dan, da imamo noter, čeprav je to priredba francoske igre, na ta pravih mestih veliko nacionalnega pa političnega poudarka, govori se o tem, ne, da se je šolstvo odprlo tudi kmetom, ne, to se v enem prizoru Bodano in Zmešnjava pogovarjata in nista vesela do tega, reče, da kako je zdaj kmet postal prevzeten. Tudi ko sodijo Matičku, a veste, da si on sposodil nek denar, pa ga ni vrnil, on se upre, ker mu hočejo soditi po nemško, kakršna so bila uradna pravila, tisti čas na Kranjskem, on reče, nemško ne znam prav, a ne, če mi ne boste sodili po kransko, po slovensko, je to tako, kot da bi moral sodbi žvižgati. A ne. In je tako zelo, kar mečko nesramno se obnaša, ampak doseže svoje, zato ker sodbo nadaljujejo v slovenščini, kar je jasno, vse so vsi, ki so v tej sodni dvorani Slovenci, samo ne, hočejo se narediti bolj fine in uporabljajo nemščino. Tako da to je zelo, zelo fantastična prilagoditev slovenskim razmeram. Veliko smo poudarili tudi to, da je razumel, da grofov ni in zato je izvirni grof v Franciji, v Beaumarchaisovi igri postal baron naletel, in pa ne Figaro je bil lakaj, medtem ko pa slovenski neizobraženec ni mogel biti več kot vrtnar na nekem gradu in dejansko je Matičko poklic vrtnar. Tako da to je zasluženo prva slovenska igra, ne sicer komedija ali veselo igra, ima štiri vrste komike, kajti tele pete repeticijske ni treba znati. Telesna, zato ker eden je clja, eden šepa, ne, to sta Bodalo in Zmešnjava, značajska se vidi pretežno pri baronu na letelu, a ne, on je hecen v tem, da pač tak je, da ima rad mlade punce, da daje vse na denar, da misli, da mu pripada Nežka, čeprav seveda Nežka pripada Matičku. Besedna v imenih oseb, Žužek, naletel, Bodalo, Zmešnjava. Ne, žužek je druga beseda za ščurka. Ne, že to, da se da enemu dramski osebi daste ime žužek, nekaj pomeni. Ne, tudi baron naletel pomeni to, da je zaletal, da se bo osmolil, to pomeni naletel. In pa situacijska, ta je najbolj vidna na koncu, neko temu baronu pripravijo presenečenje, dejansko on misli, da je sam z Nežko, pa kot prvo v resnici je v Nežko preoblečena kar njegova gospa, njegova žena, ne, on misli, da osvaja mlado dekle, pa osvaja dejansko kar svojo lastno ženo, očitno so si zelo podobni. In pa druga zadeva, on ni sam,
kajti ona dva nista sama, kajti zbrana je celotna vas, vsi kukajo iz vsakega grma, drevesa, votline, jame, ute, kukajo vaščani in pa njegovi sodelavci na gradu, tako da na koncu Matiček pred vsemi razkrinka, ne, kakšna barava, kakšen pohod, da še tale barona letel, tako da barona ne postane drugega, kot da da soglasje k temu, da se bosta Matiček in Nežka poročila, ne, to je ta ženitev, ne, Matiček se ženi, Nežka se pa muži, če poznate pomen teh dveh izrazov. Ne. Moški so pripravljeni na ženitev, ženske pa na možitev. Oboji se pa, nadpomenka pa je spolno neutralna, je pa se, oboji se pa poročijo. Zdaj, istočasno se pa poročita tudi Matičkova starša, ki je tako mimo grede, a ne, stranski zaplet, najde med tem. Kajti ravno ta Marija Smrekarica, s katero bi se dejansko moral po vseh pravilih Matiček poročiti, je dejansko njegova kr mati in pa njegov oče pa ravno ta Žužek, čeprav je polovico igre mečkano negativen lik, postane po na koncu tudi on pomemben. V zadju tega je tudi ta empirizem, ne, osebno izkustvo, tudi panteizem imamo pri razsvetljencih. Predvsem je pomemben pomen razsvetljenstva, ne, na slovenskem. Ko smo prej rekli, posvetna, ne več cerkvena književnost, začne se uprizoritvena umetnost, širi se bralna kultura, imamo te prve čitalnice, preporod, ne, na novo se postavijo pravila in na novo se zažene potem po tej protireformaciji produkcija knjig, priročnikov, leposlovja, prvi slovenski časopis, seveda, to je izjemno pomembna zadeva za jezik, kaj vse je notri bilo, ne, cene žitaric, novice od blizu in daleč, dejansko so poročali tudi iz oddaljenih evropskih držav, pa iz Rusije, pa tudi še mogoče iz kakšne Amerike, in pa slovenščina, ne, dobi novo vlogo v šolstvu. Pohlin naredi novo slovnico, to je kranjska gramatika, ni več v latinščini, tako kot je bila Bohoričeva, Zimske urice, je pa v nemščini. Ni bil še čas, da bi bil slovenščina znanstveni jezik, ampak proti temu je postopoma prodirala. Tako, torej tole si poglejte, ne, zapomnite se tudi kakšnega drugega predstavnika, poleg Linharta pa Vodnika, in tukaj imate bolj natančno pojasneno, kaj je Linhartov dosežek. Ne? Pa zapomnite si, tragedija žaloigra, komedija veseloigra. Tukaj imate pol povzetek obeh in Županove Mitske in Matička se ženi. In pa v čem je razlika med originalom in pa Linhartovo priredbo. No, istočasno imamo seveda tudi Vodnikovo poezijo, čeprav on je toliko stvari pisal, da v resnici poezija sploh na prvi pogled ni očitna, ampak pesmi za pokuščino so veljali nekako za prvo pesniško zbirko v slovenščini in te pesmi za pokuščino v resnici so to, kar ime pove, bolj kot ne še preizkus slovenskega pesništva. Ideja je taka zelo narodno-buditeljska, zelo nacionalna, ne, hvali Slovenca, oziroma prvotno Kranca, tvoja zemlja je zdrava, zauk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave, a ne, taka ideja, da Slovenci smo sposobni, smo brihtni, imamo veliko naravnih bogastv, ampak je treba delati. Tako zelo zanimivo vzdušje je notri. A ne. Imamo nekaj skromnih pesniških stresov, pa retoričnih figur, osnovna je dejansko celota pesem nek nagovor. Tako da je in ta ideja, ne, francoske revolucije se vidi v teh Vodnikovih tekstih, vsi lahko uspemo, samo če smo aktivni. Ne. To je ideja, ki jo je postavila francoska revolucija, seveda z politiko liberalizma. Tako, vsi imamo možnosti, uspe tistemu, ki je bolj sposoben, ki je bolj pridan in tako naprej. Samo sekundo. Je pa bil Vodnik tudi
tak didaktičen, svaril je ljudi, kaj čaka tiste, ki so leni. Lenega čaka strgan rokav, palca beraška, prazen pokal. To je tak simpatičen verz, že skoraj da malo ponarodel. To je stopnjevanje, če smo čisto natančni, nekaj ti najhuje je, da ljudje nimajo za pit. In to je ta prazen bokal, kajti bokal je izraz, ki označuje vrč za vino. To ni katerakoli pijača, ampak je žlahtna vinska kapljica. Dejansko je huje kot to, da si berač to, da nimaš za en kozarec lepega vina. Ne? To je zanimivo v slovenski književnosti. Tako, pa kar naprej na romantiko, od tega bi mogel že sami kaj odnes, seveda iz dosedanjega pouka. Imate pri Prešernu tri maturitetne tekste, sonetni venec, pomembna sta 7. pa 8. sonet, no, mogoče tudi 15. to smo že prej pogledali, 15. sonet je seveda magistrale. Krst pri Savici, pomemben predvsem uvod, čeprav poznate treba vsebino tudi zadnjega dela, ki se mu reče kar krst, pa seveda Zdravljica. Zdravljica je pomembna, zato ker je 7. kitica še danes himna, istočasno imate pri Zdravljici element te cenzure, deloma tudi avtocenzure, kajti veste, da eni kitici se je Prešeren sam odrekel, pa vseeno ni bilo dovolj, kajti Miklošič je bil brihten in je prepoznal v verzih otrok, kar ima slava, vse nas je v roke sežejo, panslavistične ideje, tako da bi moral se Prešeren povedati tudi tej kitici. Zdaj, pesem prvotno 8 kitic in seveda samo 6 bi bilo malo premalo, zato je Prešeren trmoglavil in je rekel, pol pa ne bom objavil Zdravljice v svoji zbirki. Seveda je res v prvi izdaji iz leta 1847 Zdravljice ni. Seveda leto kasneje, ne, se vsa stvar začne odvijati drugače, da cenzura na monarhiji pade, tako da takrat je bilo pa lahko dovoljeno objaviti Zdravljico z vsemi kiticami, tudi s to tretjo kitico, ki jo je Prešeren sam hotel umakniti. Ne, to je ta osoražnik iz oblakov rodu nenažega trešči grom. Znači pa problematičnega v 7. kitici, ne, kdo kar misli, da je bila 7. kitica politično sporna, zato ker smo potem kasneje, veste, da leta 1990, določili za slovensko himno. 7. kitica je enostavno lepo, pacifistično, miroljubno sporočilo, da naj bodo, naj lepo v sožitju živijo vsi narodi, ki želijo mir. Torej, izključi narode, ki niso miroljubni. Ne. To je taka, ne, danes bi rekel, mečkano hipijevska, ne, zelo pacifistična kitica. Še bolj pomembno za slovenske razmere je, da govori o dobrih medsosedskih odnosih. Ne, kot da bi vedel, da v naših krajih sosedje drug drugemu želimo kdaj kar precej slabega. No, ampak če vam zmanjka snovi za samega Prešerna, je dobro poznati tudi v osnovi stvari iz evropske romantike, da znate naštet kakšnega poljskega romantika, to je Mickiewicz, ruskega recimo Lermontov, še bolje Puškin, Evgenij Onegin, ne, odvečni človek, če se kaj spomnite, Danci imajo Andersena, Ukrajinci, Tarasa Ševčenka, to velja za nekega ukrajinskega Prešerna, njegova zbirka Kobzar je taka zanimiva, nekam dosti elementov iz te ljudske, tudi kozaške kulture in tako naprej, pa tatarske in tako naprej. No, potem pa seveda Angleži z Byronom, Nemcev pa romantik, nemških romantikov je pa ogromno, ne, imate Schillerja, Goetheja, Heineja, brata Grimm, ne, seveda znamenita pravličarja, vse to so evropski romantiki, zaznamujejo jih vsaj 4 vrste bega, to so beg v naravo, v eksotiko, v zgodovino in v domišljijo in kar govorimo o pravljicah, pa o kakšnem
gotskem romanu, grozljivem romanu je to seveda Beg v domišljijo. Tudi začetek znanstvene fantastike s Frankensteinom uvrščamo v to. To je pač fantazija, domišljija, nekaj, kar si avtor zamisli. In ta beg v fantazijo je pomemben, kajti romantiki bežijo iz vsakdanjega življenja. Nič ni pomemben beg v zgodovino, zato ker romantiki zanimajo ljudsko slovstvo, najprej njihovo lastno ljudsko slovstvo, vsi so zapisovali vsaj kakšno pesmico, tudi Prešeren je zapisal lepo video. Če pa skombiniramo še eksotiko zraven z zgodovino, imamo pa seveda zanimanje za zgodovino bolj takih mečkano oddaljenih narodov. No, in takrat je bil za kakšne Nemce eksotika tudi Balkan, tako da so nemški romantiki noreli, izjemno jih je zanimalo ljudsko slovstvo ravno južnoslovanskih narodov, tako da so zbirali, popisovali Hasanaginico in podobne ljudske pesmi, iskali stike z neko grško antiko, malo so bili pri tem prepričljivi, malo tudi ne, ni nekega jasnega stika, ampak romantikom, če je delala jim domišljija, so videli neke pozabljene elemente, kakšne odiseje, kje v kakšni dalmatinski pesmici, ali pa neke ostanke, kakšne Eneide ali pa Iliade, v kakšni sevdalinki, ki je v gorah Balkana in tako naprej. Tako da to je kar taka zanimiva iskanje, kajti za romantike in ljudsko slovstvo, veste, nekaj, kar je kar nekaj, kar ima misteriozen izvor v neki ljudski duši. Niso še upoštevali tega pa znanstvenega dejstva, da je seveda avtor pri ljudskem slovstvu obstaja, ni pa znan, ker ni bilo pomembno, kdo je avtor. Oni so kar rekli, da to je nastalo kot nek odraz kolektivne ljudske zavesti. Zdaj, bolj je narod pomemben, seveda so najprej sebi poskrbeli, več ima ljudskega slovstva. Bolj je pa narod skromen, pa mogoče nima ljudske epike, pa samo neke lirike. Slovensko ljudsko slovstvo se že sem umešal. Se veste, da ljudskih epov, kakršni so, ne vem, Kalevala ali pa epo Rolandu ali pa pesem o Igorjevem pohodu, v slovenski književnosti nimamo. Imamo pa pri kakšnih Srbih, Hrvatih, mogoče tudi Bošnjakih, pa kaj je tega seveda najdemo. Romantika ne bi imela izvor ravno v Franciji, to je zanimivo, čeprav se razširi po Nemčiji, pa potem od to do drugod, kajti del izobražencev je bil razočaran ravno nad ideali francoske revolucije, ker so videli, da so to dejansko res samo ideali. To pomeni, da ni možno doseči te fantastične lepe družbe, kakršno si želijo francoski razsvetljenci. Torej s tem, da bi bili vsi enaki, vsi bratje, vsi enakopravni, vsi imeli enake možnosti, da je to utopija. In ker so spoznali, da je to utopija in mogoče tudi zares je, ta popolni liberalizem odnosov v družbi, da bi bil kdorkoli privilegiran, jih je to navdalo žalostjo, z nekim razočaranjem v družbo. To je pa že osnovni element romantike, kajti osnovna romantika, osnovno čustvo romantike ni ljubezen, ni neka nežnost, kar danes mislimo, da je romantično, ampak to, da si razočaran nad svetom, nad odnosom do sveta, da si odvečni človek, da si razočaran romantični junak in da bežiš iz te realnosti. To je pa smo rekli, da je podlaga za te štiri vrste bega. Je pa to prva skupna evropska smera, kajti prvič se istočasno po vsej Evropi pojavi točno ena in ne samo do desetletja, do leta natančno, istočasno kot Byron piše pri nas Prešeren prve prave romantične pesme, recimo Slovo od mladosti. In tudi prva sega, to je posledica kolonializma, še v Združene države Amerike, tudi tam imate avtorja, ki se mu reče Edgar Allan Poe, eden najpomembnejših romantikov je Američan, vsaj pesmitev The Raven oziroma Krokar je vredna tudi naše pozornosti. Tako, vidite, da imamo te sentimentalne romane, imamo tudi veliko bega v zgodovino, to je
seveda sledi z temu, da imamo zgodovinski roman, predvsem pa roman o verzih, kot je Evgenij Onegin, pa romantične pesnice. To je nekaj, kar nadomesti ep. Tudi imamo še zadnje pri dramatiki, čeprav je manj dramatike, še zadnje tragedije, potem v realizmu bo že se pojavila novejša drama, bo nekako nadomestila tragedijo. Pri liriki pa seveda so šli spet kopirati zgodovino in kopirali so italijansko vrsto soneta, Petrarkovega soneta. Seveda imamo tukaj tudi Slovenci prve res pomembne sonete. Sicer prvi slovenski sonet, tak italijanski sonet, ne bi napisal Koseski, ki kot veste je bil pesnik istočasno s Prešernom, v svojem času bolj popularen, ampak zgodovina je seveda pokazala, da Prešeren ga absolutno presega. Na slovenskem smo imeli tudi še majčkano literarnih programov, ampak pomemben je bil kasnejši Levstikov. Z Prešernom smo dobili res tako vrhunsko evropsko primerljivo literaturo, imeli smo pa ravno proti koncu romantike in proti koncu Prešernovega življenja tudi ta zanimiv pojav abecedna vojna oziroma enak izraz je črkarska pravda. Šlo je enostavno za to, da so se mečkano naveličali Bohoričice, ki je bila približno 300-400 let glavna pisava slovenščine. In malo so eksperimentirali, katera pisava naj nadomesti Bohoričico. Sedaj potem po nekaj letih sporov pa obdobja, ko imamo več pisav, sploh Štajerci so bili nori na Dančico, če se kaj spomnite, kdo je bil Danko, smo potem sprejeli pisavo Ljudevika Gaja, a ne, to je hrvaški jezikoslovec, zelo pomemben človek tistega časa. In zato se ta pisava s čejem, žejem in šejem kot posebnimi črkami imenuje kar Gajica. In Gajico uporabljamo dejansko tako, kot so takrat sprejeli še danes. Je bilo pa nekaj časa malo po svoji napetosti, kajti utegnilo bi se zgoditi, da bi en del slovenskega kulturnega ozemlja prevzel eno pisavo, drug del pa drugi. Rekli smo, Dančica je na Štajerskem imela že tisoče knjig napisanih v njej in zato bi lahko se mečkano šli svojo pot, bi se Štajerska bolj priključila mogoče tej kajkovski hrvaščini, a ne? Osrednji prostor bi ostal sam, ampak bi ga potem seveda pohrustala sosednja Italija, ne, tako da mogoče Slovenija ne bi zaživela kot enotna država. Ne, tako da ta mit, da smo bili skozi složni pa enotni, pa smo samo, so nas drugi tlačili dol, čisto ne drži, dostikrat smo bili razcepljeni sami. Ne, ampak na srečo se je stvar pojavila, dokaj dobro išla tudi za slovenščino, ne, čeprav mogoče kdaj človek z nostalgijo gleda vse tiste poskuse pisav, ene so izjemno hecne, sploh Metelčica, ne, eni trdijo se ene pisave grde, no, kar je sicer čisto subjektivno pojem, kaj pomeni to, da je pisava lepa ali pa grda, ne vem, ne, a se vam zdi cirilica lepša od latinice ali grša, ne? A se vam zdi, kaj se vam zdi lepša pisava, arabska ali hebrejska, ne? To je popolnoma subjektivno, ne? Pisava je pač pisava. Pisava je dogovorjen način, sistem zapisovanja črk. Črke pa seveda zapisujejo glasove, ne? In tle ni nič nekaj lepega pa grdega. Tako, ne? Mogoče na dolgi rok bodo zmagali Kitajci, a ne, ki imajo slikovno pisavo, zakaj bi pa mi rabili imeti glasove za črke za glasove, če lahko z eno čudno, ne, zapleteno črko poveš kar celo besedo. No, tako. Tukaj imate par imen, ki seveda niso vsa pomembna, pomemben je Kopitar, kajti s Kopitarjem je imel Prešeren kar dosti stikov, proti koncu se niti nista več toliko zelo sovražila kot na začetku, nadomestil ga je Miklošič, veste pa, da seveda ne bi bilo romantike brez Matije Čopa, ne, ki je rastel v sosednji vasi kot Prešeren, ampak ona dva se zares začela sodelovati tamle blizu leta 1830, ko se je Matija Čop vrnil iz drugega dela monarhije iz Lvova,
ni mu uspelo v tujini in je enostavno prišel nazaj v Ljubljano in sta skupaj začela snovati ta pravo slovensko romantiko. Ne, Miha Kastelic je bil pa urednik Kranjske Čebelice, kjer je Prešeren objavil lep del svoje poezije. Kaj Prešeren objavljal? Objavljal je seveda v Ilirskem listu, tja je hotel objaviti, tja je objavil sonetni venec, da bi ga Julija prebrala, Kranjska Čebelica, potem kasneje Kmetijske in rokodelske novice, to je bil Janez Bleiweis, Mlado Slovenec, ne, že nek nov politični veter, ki je zavel temle po letu 1840. Prešeren ni bil ravno navdušen nad Bleiweisom, ampak mu je dovolil, da je vsaj Krst pri Savici tam išel v ponatisu. Ne? In Bleiweis prvi reče, Krst pri Savici je pa pesnitev, kakršne Slovenci še nimamo. Ne? Da, in tak zelo lep kompliment Prešernu. Prešeren je izdal dve knjigi, ampak seveda samo ena od teh je pesniška zbirka. Ne? Kajti Krst pri Savici je kot samostojna knjižica išel že kmalu po nastanku, to je leta 1836, ker je pač toliko obsežen, da je išel kot nek mali zvezek. In tem, ko pa zadnja leta Prešernovega življenja je zaznamovalo, pol, ko se je preselil v Kranj, to, da je pripravljal zbirko, seveda ga je potem še dodatno mečkano vznemirila ta cenzura, zato iz zbirke je moral izločiti, oziroma je kar sam prostovoljno izročil Zdravljico, ampak v kasnejših ponatisih so seveda Zdravljico umestili tja, kamor se jo je Prešeren želel. Veste, da je prva pesem, ki jo je objavil dekletom, prva prava romantična pa Slovodo mladosti, 1830. Ta ne bi bila po strogih, mečko bolj natančnih kriterijih, tudi dejansko prva prava romantična pesem in dejansko začetek romantike v ožjem pomenu besede. Šele 1830 dobimo prve take zares romantične pesmice, kajti pred tem Prešeren piše še bolj razsvetljensko, kdaj še celo mečkano baročno in tako naprej. Ne? Tako, torej to imate evropsko romantiko, ko smo ravno prej omenili. Tukaj imate tak zelo dober povzetek vseh teh trih pesmi, tega ne bom jaz konkretno ponavljal. Dobro je, da veste, da so v vencu, sonete vene smo še nekako najmanj obravnavali, tako da tega si le poglejte, da, ker tema je lahka, če veste, o čem govorite, ne, ni je treba zamenjati. Tudi, če se vam zdi Prešernova lirika, sonetni venec je res izjemno zapleteno in vsebinsko, in motivno, in tudi oblikovno, je vseeno čist hvaležna tema, če jo izžrebate na ustnem delu mature. Torej, 14 sonetov, ne, te 14 soneti imajo verze, ki se ponavljajo tako, da je konec prvega, začetek drugega. To, s čimer se konča drugi sonet, je začetek tretjega. In te, ki so dvakrat ponovljeni, se potem pojavijo še v tem 15. zadnjem mojsterskem sonetu. In ta sonet ima svoje ime magistrale. A ne? In Prešeren je sam iznašel fenomenalen izraz to, da je 15. sonet pesem 3x5. Zakaj? Zato, ker verzi, ki se prej dvakrat pojavijo, se tukaj pojavijo tretjič. Ne? Torej, veste, da se sonetni venec začne za poet tvoj nos slovencem venec vi, a ne? In to je prva pesem prvega soneta, ki se konča z ran mojih bo spominil tvoje hvale. A ne? Potem seveda drugi sonet sonetnega venca se začne ravno s tem, ran mojih bo spominil tvoje hvale. A ne? In končal se bo z iz srca svoj so kali pognali in to je seveda začetek potem tretjega soneta v tem sonetnem vencu. In v tem 15. sonetu imenovane magistrale se te podvojene verzi pojavijo tretjič in tudi dajo svoj pomen. Ne? Ta 15. sonet, ki smo ga prej na hitro pogledali, ima neko svojo logiko. Začetek teh verzov pa navpično brano, ne, da še posvetilo primico v Juliji, mečko ni mogel spremeniti ime, zato ni dal Juliji, ampak Juliji, pa ne primičevi, ampak primicovi, da je seveda dobil lepo obliko. Torej, ravno 14 črk in to je akrostih. A ne? Torej, sonet je magistrale, posvetilo v obliki začetnic verzov, ki se berejo vertikalno, torej navpično, je pa akrostih.
In to je nekaj fenomenalnega. Ne. Takih primerov je tudi v evropski liriki izjemno malo. Dejansko to je edini, to preučuje Boris Novak, pa je tudi sam bil pripričan, da tega pa ne vem, imajo v italijanski klasični književnosti ogromno, pa v resnici ne. Na tak način, da ima toliko tem noter, tudi narodno zavednih tem, ne, ker govori o zgodovini Slovenije, govori o tem, kako rabimo nekega dobrega kulturnega voditelja, da bi nas popeljal iz temačnih krajev, ne, viharjev jeznih mrzle domačije, govori. Pa da bi še tako zapletel za to lepo lirično izpovedjo ženski, ki jo ljubi, tega drugi sonetni venci nimajo. Ne. Drugi sonetni venci po Evropi, predvsem italijanski, v italijanščini napisani, so bolj neka verzološka igra. Prešeren je to poznal, ker je poznal seveda klasično umetnost, znal je latinsko, znal je tudi deloma italijansko, bral je Petrarko, se z njim tudi primerjal, ampak je ta sonetni venec naredil kot nekaj res fenomenalnega. Ne? Zato je sonetni venec najbolj komplicirano besedilo v Prešernovem pesniškem opusu. Najpomembnejše pa, kot veste, je Krst pri Savici, nekaj pa Zdravljica, ne, samo po sebi ni v primerjavi s temi besedili njegovega zrelega obdobja nič pomembnega. Najpomembnejše delo njegovega zadnjega oziroma poznega obdobja, ko se deloma že vrača nazaj k nekim bolj ljudskim motivom, bolj enostavnim pesmicam, ne, kot recimo Nezakonska mati, tukaj ni nič kompliciranega več. Tako. Ne, predvsem se v tretjem obdobju več ne vrača k Juliji, ne, kaj ti Julija se tamle proti koncu Prešernovega zrelega obdobja le poroči, ker nekaj časa je zavlačevala s to poroko in on jo pozabi, a ne, preboli, odmisli, ne vrača se več k njej. Ni take sorte pesnika, ne, da bi še na smrtni posteli pisal o Juliji, najbrž tudi sami veste, Prešerna je potem seveda zaznamovalo drugo, ne, razmerje, to je razmerje z Ano Jelovškovo, ki je bila seveda sobarica pri Pripičevi Juliji in z njo ima tri otroke, ne, s tem, da je Ernestina Jelovšek edina dočakala starost in izdala seveda spomine na očeta, tako da veliko stvari o tem, kako je bilo pri Juliji doma, kako je bilo pri Prešernu v Kranju, dobimo ravno iz tega njenega zapisa, torej kako je ona hči, a ne, zapisovala, kako je ona videla svojega očeta Prešerna. Ne. Pa tudi Prešernova sestra Lenka je naredila tako knjižico spominov na pesnika, ne. Tako da kar veliko ljudi, ki so živeli s Prešernom, so naredili o njem pričevanja, ne. Tako da to je vse je znano, če bo se mi kdaj več časa, pa če vas bo ta Prešeren zanimal, si le kaj od tega poskuste prebrati ali pa preberite kakšen povzetek. Tudi se verjetno spominjate, da je bila ena simpatična igra v Kranjskem gledališču z naslovom Doktor Prešeren, ki govori ravno o tem, kako so ženske, nekih je on poznal, s katerimi jo razmerja, dve sestri, hčerka, deloma Julija, potem Ana Jelovšek, kako so one gledale na na. Ne? In to je taka stvar, ki postavi pesnika v drugačno luč, kot bi jo, drugačno podobo, kot bi jo imeli, če bi brali samo njegova dela. Tako, torej smo rekli, sonetni venec te teme je mogoče mečkano teže za razložiti, kot če imate Krst pri Savici ali pa Zdravljico, ampak tudi to nekako gre. Ne. Gre za to, da on se ima za Orfeja, ne, za nekega mitološkega pevca, ki bi Slovenijo rešil slovensko kulturo, no, slovensko deželo, rešil bede, ne, pa združil ljudi skupaj. Tako, ne. In ni to res samo ljubezenska tematika, imamo tudi domovinsko in pa poetološko, ne, te pa nekako najbolj abstraktna. Tako, Zdravljica, likovna pesem, Carmen Figuratum, vsi ste mogli to znati, če ne, vas ne bi bilo danes tukaj, imamo nacionalno politično vsebino, pa tako veselo vzdušje druženja v krčmi, ne, za obloženo mizo in pa s kozarci v rokah. Zakaj? Zato, ker izviri naslov je, da se to dogaja ob martinovanju leta 1844.
Takrat je to pesem nastala, rekli smo, najpomembnejša pesem Prešernovega zadnjega obdobja, vendar ne, v kontekstu do pesmi zrelega, v klasičnega obdobja ni nič posebnega. Tako, ima sicer neko zanimivo strukturo, torej to, da se verzi so različno dolgi, da dajo obliko kozarca za vino ali bolje rečeno čaše, ampak motivno je to, ne, pesmica, ki je precej veseljaško, vse na začetku pa na koncu, hvali lepo domovino, hvali tudi seveda Slovenke, a ne prelepe žlahtne rožice. Ma pa notri tudi neke politike, a ne, in tretja kitica, kitica v Sovražnike z oblakov, ni nič, kaj zelo vesela, ne, želi Avstrijcem smrt, v četrti kitici pa pravi, da naj si vsi slovanski narodi podajo roke, a ne, otrokar ima slava, slava je kot neko mitološko bitje vseh Slovanov, a ne, neka pramati in slovanski narodi so njeni otroci. To je ta podoba, ta simbol, simbolna podoba panslavizma, da bi se res Slovani mogli združiti, ker smo vsi bratje po krvi. Ne? Od Poljakov, Rusov, Moravcev, Čehov, Slovakov, Ukrajincev, ne? Vseh južnih Slovanov in tako naprej. Seveda veste, zapletlo se je ravno pri teh dveh verzih, otrokar ima slava, vsi nas je roke sežejo, Miklošič, ki je na cenzorskem mestu na Dunaju nadomestil preminulega Jerneja Kopitarja, je prepoznal te ideje, na Dunaju so se teh idej bali, ker so vedeli, da bo z avstrijsko monarhijo konec, če se bodo Slovani poskusili povezati, to se seveda potem, nekaj je bila že Avstro-Ogrska, za časa Cankarja seveda tudi zares zgodilo, s prvo svetovno vojno Avstro-Ogrska razpade, čeprav je bila taka strah vzbujajoča monarhija, ne, in avstrijskega in pa ogrskega dela. Ko je Prešeren živel, Avstro-Ogrske še ni bilo, pa ne vem, je to približno jasno, ne, ker se šele Avstro-Ogrska združi 20 let po Prešernovi smrti, tako da on, ko govori o političnih sovražnikih, govori samo o Avstrici, govori samo o avstrijski monarhiji, čistko mimo grede. No, torej, in Prešeren seveda se odpove celotni zdravljici, ker ni se hotel odpovedati dvema kiticama od osmih. Eni se je že sam. Ne? Zato je to, koliko imamo to cenzuro, imamo tudi avtocenzuro. Tako da imamo ohranjen rokopis, pripravljen za tisk, ne? Tam je celotna zdravljica prečrtana, ne? To so take Prešernove jezne poteze, ne? Reče, ne bom dal zdravljice noter, če ne bo po moje, ne? Hotel sem jim popustiti, hotel sem umakniti tretjo kitico, pa me še zmeraj hoče cenzurirati, bom pa umaknil celotno pesem. Kot rečeno, cenzura ni trajala dolgo, že dobro leto po teh dogodkih cenzura pade, kajti takrat pomladi 48 imamo seveda pomlad narodov, na Dunaju mečkano zaropota, malo so Slovani, imajo neke nasilne proteste, tako da cenzure potem ni bilo več in takrat je bilo dovoljeno objaviti tudi to, da naj Avstrijce zadane grom, a ne? Pa naša last naj bosta, ne, naša zemlja in tako naprej. rekli smo, ne, v postopku samosvajanja je imela zdravljica pomembno vlogo, pa imele pomembno vlogo tudi v drugi svetovni vojni, povsod so jo nekako peli, da se jo v 19. stoletju peli, ravno nimamo podatka, kajti nihče še ni v 19. stoletju naredil glasbene spremljave, ne, to je uspelo še na začetku 20. stoletja, duhovniku Stanko Premrlu in on je naredil to melodijo za zdravljico. Seveda so Lačni Franc, ne, kot popularna rock skupina, malo provokativno naredili rockovsko verzijo, to smo si jo pogledali pri pouku, če se spominjate. To je bilo ravno tamle 1987. leta, ne, torej nekje 4 leta pred slovensko osamosvojitvijo in to je imelo že tako sporočilo, komu napred veselo, ne, zdravljico bratje čmo za pet, Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet, tako čisto taka nacionalna, politična, osamosvojitvena ideja. Čeprav se kitica živene vsi narodi v pesmi Lačnega Franca ne pojavi, je ta pesem dejansko sama po sebi cenzurirana, ni je slišati na radiju. A ne? Torej, pesem, ki je bila za časa Prešernovega življenja cenzurirana,
Je v rokovski verziji, čeprav bi jo preširen, verjetno z veseljem si jo zavrtel, pa malo poplesaval ob njej. Je bila sama verzija Lačnega Franca tudi deležna cenzure, ker so rekli, ja, zdaj pa postala sedma kitica himna, ne, ne boste vi peli drugih kitic na svoj rokerski način. In res po letu 91 te pesmi več ni slišati. Jo, si jo pa lahko zavrtite na YouTubeu, seveda. Ne. Tako da bil je zapleten proces, ne, to je sprejela še skupščina Socialistične republike Slovenije, da je himna sedma kitica, pa še zmeraj imamo problem, ker v ustavi piše, da je himna kar celotna Zdravljica, da ne, to ni res, kajti ustava nekako napoveduje poseben zakon, ki potem prišel leta 1994. Ta zakon o državnih simbolih pa čisto jasno predvideva. Melodija mora biti, to je Stanko Premrl napisal, besedilo je sedma kitica, te pa te verzije, še celo določeno je, katera verzija je. Kajti verzij Zdravljice je ohranjenih nenormalno veliko, enostavno zato, ker je avtor ni mogel objaviti in jo je venomer predeloval, venomer je mečkano je popravljal, tako da je vsaj enih 8 rokopisov avtentičnih, Prešernovih, ohranjenih s besedilom te pesmi. Pravi je tisti, ki je zadnji. To si lahko na Wikiviru vse z veseljem pogledate in uživate v primerjavi, kaj je prav Bog, kar nas dobrih je ljudi, a je prav vsak, kar nas dobrih je ljudi, a ne, a je, ki smo zato se zbratli, zbrali skupaj. Vse to imate lahko pojasneno že v spletni obliki, kaj šele v kakšnih člankih, po kakšnih revijah. No, seveda veste, kaj je z državnimi simboli, a ne, da se pri himni ustane, da se na koncu ne ploska, marsikdaj te pravila prekršijo, sploh na nogometnih tekmah. A ne. Veste tudi, da se ne sme ravno žvižgati čez himno drugega moštva, ne, pa tudi to se počne. A ne. Skratka, do simbolov imamo Slovenci mečkano težaven odnos, zastave ne znamo pravilno obesiti, a ne. Kdaj obesimo zastavo, tako da je grb usmerjen v tla, ali pa da je grb na napačni strani, nepravilna postavitev je seveda. Če ne veste, a ne, pobrskajte, kako narediti, da ne delate napak, ki jih delajo drugi. Ni pa to pivska pesem, čeprav se omenja trte, pomenja se vino, ne, in pozitivni učinki vina, pa omenja se kozarce zase dvignimo, kljub vsemu je teh motivov premalo, ne, pomembnejši so drugi motivi, zato pesem Zdravljica ni pivska pesem. Pa še Krst pri Savici, ki ga verjetno poznate, da so trije deli, posvetilni sonet Matiju Čopu, ki je malo preden je Prešeren napisal to pesem, seveda žalostno umrl, ne, utonil v Savi, dejansko na stičišču obeh Sav, Save Dolinke in Save Bohinke. Savica je seveda izvir Save Bohinke in istočasno slap. Ne, in to je pomembno za to metaforično dojemanje, da je to ravno prostor, kjer se je Črtomir potem na koncu pesnitve na bogomilni predlog dal krstiti. Vidite, da je uvod krajši, je bolj epski, tak bojevit, ne, noter imate kup teh prispodob, tudi homersko metaforo imate, ne, kako da se vlhun vrže na nekristjane, tako kot hudournik, ne, Prešeren reče neurnik, ki se ob povodnji ulije iz strnjenega brega dol po dolini in se ne ustavi pred nobeno oviro na tak način, se v nami spopad. Imamo tudi tisto zanimiv vers, ne, okrog vrat straža na pomoč zavpije, če se ga kaj spomnite, mnogi ste mogli to znati, ki ima čisto porušeno metično schemo, kajti večino časa Prešeren ima te trcine z italijanskimi eserci čisto pravilno oblikovane, pa skoraj da pravilno. Kje se mu pa kaj po nesreči, ampak mi smo rekli, da verjetno namenoma, ne, imate tam okrog vrat straža na pomoč zavpije, trije reji, trije podarjeni zlogi skupaj, znak za neko prerivanje, ne, kajti ti reji naredijo neko
zmedo tudi v ustih, ne, in ko to izgovarjamo, in s tem se zvočno ponazori to, kakšna gneča nastane, ko hoče manjša Črtomirova vojska ven, pri vratih jih pa zajame devetkrat večja množica. Vemo, da je devetkrat večja in to sam Prešeren pove. Prešeren nekaj kitic prej. Prešeren ne pove, koliko številčni sta obe vojski, Vlhunova in Črtomirjeva, ampak vemo, da je Vlhunovih devetkrat več, da pa kljub vsemu so se Črtomirovi vojaki bojevali tako dobro, da je pri Vlhunu več kot polovica mrtvih. Ne? Skratka, bilo jih je devetkrat manj med Črtomirovimi vojaki, ki so seveda pogani, ne? Torej ne kristjani, krivoverci, če hočete, ampak so se tako dobro bojevali, da bi skoraj zmagali, ne, kar je neverjetno. Črtomir seveda proti koncu te morije pobegne, kar je precej sramotno za njega, ne, potem v krstu, v tretjem delu pesnitve, v zadnjem delu pesnitve, ki je zelo razširjen, razvlečen in bolj lirski, ima stance, nima več trcina, ne, stanca je osemvrstičnica, tam potem razlaga o tem, kako se ne more odpustiti, da je zapustil tovariše, da so umrli v boju, Vlhun, a ne, ne najde njega, ki kriv moritve velike, torej Vlhun ne najde Črtomirja, kajti Črtomir med bojem pobegne. In Črtomir najprej misli na samomor, potem ga ustavi misel na Bogomilo, a ne, to je pa njegova zveza, preden se je začela ta vojna, ki je rečemo, da je bila to seveda verska vojna, ne, povezana s pokrisenjevanjem. In potem seveda sreča duhovnika, ta duhovnik ni nič tako napadalen kot Vlhun, tako da ga in Bogomila in duhovnik pregovarjata, da naj se odpove poganstvu, torej svoj iz slovanske veri, ker je še zadnji, ki ima sploh to vero, vsi drugi so že sprejeli krščanstvo in potem na koncu gre Črtomir za duhovnika, ne da bi to mogoče zares želel, saj nimamo podarka, ne, nimamo nikjer signala, da je Črtomirju všeč, zdaj bo pa kar naenkrat on postal glasnik vere, proti kateri se je celo življenje. Bolj povezano s tem, da mu kaj drugega ne preostane, da je krščanstvo krivo za to, da je izgubil vse tovariše, da je bil poražen v vojni in pa krščanstvo mu je v končni fazi vzelo tudi Bogomilo, zato ker Bogomila je medtem, ko se je Črtomir bojeval, postala kot prvo najprej sprejela krst, torej postala kristjanka in pol kot drugo postala je nuna, to pomeni, da je sprejela celibat in da se ne moreta poročiti. Ne, torej, krščanstvo je krivo v vseh ozirih za to, da Črtomir je tak tipičen, romantični, žalosten, depresiven, melanholičen, vase zazrt junak, ki ne ve, kaj bi sabo. Ne. In zato pač sprejme to, kar mu je uničilo življenje in to je krščanstvo. Ne. Postane torej misionar, torej duhovnik, ki širi vero, ne, čez meja, ne, med svoje brate gre in dalje čez njih mejo, tam do smrti preganja zmot oblake. Kam gre pa do Bogomila? Ja, domov, ne, ker samostano takrat sredi srednjega veka še ni bilo, je pač očitno so šli domov in s tem se pesnitev konča. Zdaj, a sta v raju skupaj ali nista, Prešerno pogled na svet je tak, ne, da to namerno zamolči. Domu je Bogomila šla k očeti, nič več se, ali s Črtomirjem, nista videla na sveti. Ama zdaj Bogomila pravka mu slika, zakaj bi se pa sploh midva zdaj poročila, se bo v raju tako tako skupaj, to je tak srednjeveški pogled na svet, ne, da je življenje samo neka predpriprava za življenje v raju, da je itak brez veze, kaj se tukaj na našem svetu dogaja, saj, če bomo dobro izpeljali tole življenje, bomo šli itak za večno v nebesa in šele tam bo ta pravo življenje. Nekako nimamo signala, da Prešeren verjame to, kar verjame Bogomila, ne? Ker je pa Črtomir dejansko alter ego od Prešerna, tudi imamo signale, da Črtomir verjame te zadeve. Njemu je bolj kot ne vseeno, kajti hudo mu je za Bogomilo, nič pa kaj veliko ne pove. On molče privoli v to prošnjo, da se Bogomila, da se da krstiti pred Bogomilo pri slapu savici. Ne?
Tako da to je res fantastična, fantastično Prešernovo delo, ne, ni kar tako po naključju najpomembnejše delo, ki jo je Prešern napisal, ne samo zaradi obsega, tudi zato, kako je spretno noter upeljal te epske prvine, ne, epske književnosti, nam mečkano, epske poezije nam Slovencem precej manjka, dal je nek zgodovinski ustroj tej zgodbi, kajti večina stranskih oseb je so ta prave zgodovinske osebe, so zares živele, Kajtimar, Valhuna, ne samo po drugačnimi imeni sta znana, pa Tesil ali Tasilo v Krstu omenjen, pa še marsikaj drugega. Glavni osebi sta pa popolnoma fiktivna lika, morda spominjata Črtomir pa Bogomila na Prešerna pa na Julijo, ampak to je samo ena interpretacija. Ne? Dejansko Julije tukaj ni nujno, da jo kje sploh omenja. Ne? V uvodu, v posvetilnem sonetu omenja pa Matijo Čopa. Ne? Tako da mogoče se je mogel ne vem, Prešeren ločiti, ne tako le na hitro od Matije Čopa, pa je to hotel sporočiti s tem slovesom Črtomirja in Bogomile pri Slapu Savici. Tako da tole imate še bolj podrobno napisano, pravim, tema je čisto obvladljiva, lahko povežete v končni fazi tudi z brežinskimi spomeniki, saj veste, da gre za zgodovinsko identično obdobje. Ponavljam, Prešeren 19. stoletje, prvo polovico 19. stoletja, ampak dogajanje pa postavi v visoki srednji vek, ne, tamle v obdobju okrog leta, okrog 10. stoletja, ko je potekalo pokristjanjevanje. Ne, in seveda pokristjanjevanje je vsaj delno absolutno potekalo na nasilen način. Tega nobena zgodovina ne more zanikati. Je, ni pa ni zmeraj potekalo na naslednji način, ampak na začetku je točno tako, kot je opisano. Ne? Pol kasneje so seveda prišli bolj spravljivi misionarji, ne, ki so znali kakšno pridigo povedati, pa so ljudi mečkano povabili z dobro besedo, pa s kakšno pomočjo, ampak seveda so imeli v drugi roki zmeraj zraven Biblijo, pa nek križ. Tako pa smo prišli do realizma in naturalizma, ne, tukaj seveda evropski pa slovenski, to upam, da imate še kaj v glavi, kajti realizem je vse, kar seveda romantika ni. Ne, romantika pomeni odmik bek od vsakdanjosti v neke druge kraje, v naravo, v domišljijo in tako naprej, tudi v zgodovino. Jezik je v romantiki tako vzvišen, bolj visok, bolj umikan. Teka pa realisti imajo radi opis stanja tukaj in zdaj. Torej, ravno to, kar česar so se romantiki izogibali. Zato je tudi jezik v realizmu bolj ljudski vsakdanji, dosti krat tudi vulgaren. Opisujejo družbo, kot je v tistem času, opisujejo delavce, opisujejo v našem primeru bolj kmete. Sploh francoski realizem je poven teh prispodob motivov iz delovskega naselja, ne, kakšen jezik govorijo delavci, ki so neizobraženi, kakšen jezik govorijo rudarji, ki so po cele dneve v tistih rovih, pa so vsi bolni od tistega premoga, ne, s katerim se poganja celotna industrija. Kajti obdobje realizma, ne, je obdobje najbolj jasnega, že najbolj razširjene industrijske revolucije. To pomeni, da se odpirajo tovarne, manufakture, tekoči trak, ne, ni več obrtnikov, imamo energetske potrebe velike, zato je posod premog. Veste, da Londona, ne, London, Anglija je bila popolnoma črna v 19. stoletju, ker so toliko premoga pobrali in toliko z njim kurili, take potrebe so bile. No, v naših krajih bolj prevladuje romantični realizem, pri Simonu Jenku tudi poetični realizem, tako da nimamo take faze, takih radikalnih faz realizma kot v evropskem realizmu. Tudi je pri nas še prezgodaj za kakšno literaturo, ki je vezana na delavce, pri nas so bolj kmetje v ospredju. To se vidi tako pri Tilki, Simon Jenko, kot pri Mejniku, to je balada Antona Aškerca.
kot pri Janku Kersniku, ki ga sicer nimate za maturo, je pa mogoče pomemben avtor, slovenski avtor, ker je edini se približal objektivnemu tipu realizma. Vsi ostali smo rekli, so ostanejo pri romantičnem. Torej, kaj s tem romantičnim realizmom? Enostavno so se realisti prvi zavedali, da je bil Prešeren izjemen pesnik in da ga ne bo mogoče preseči. Ampak hoteli so torej spremeniti stil pisanja, zato so začeli pisati pripovedke, romane, povesti, značajo, ker recimo in tako naprej, ampak ideološko, vsebinsko so ostali še v romantiki, kajti tako daleč je segel Prešernov vpliv. Prvi so raziskovali Prešerna znanstveno, recimo Josip Stritar je prvi naredil študije Prešerna, da je pokazal, Prešernova lirika je enostavno najboljša, kar jo slovenska književnost do takrat premore. In imel je prav, ker še zdaj ni nihče presegel Prešerna. Tudi je pokazal, da je evropsko primerljiva. Simon Jenko, pesnik Jeprce in Soškega polja in tako naprej, je rekel, ne bom posnemal Prešerna, raje bom šel vsebinsko v realizem, ampak še zmeraj pa pisal liriko. In res imate cikr Obojenke, ki je izjemno lepa lirika, ampak je bolj taka robata, bolj realistična od seveda Prešernove. Tako da tukaj imate prikazane razlike, da koliko so v romantiki čustva, so v realizmu seveda realni, stvarni, taki prizemljeni, tuzemski motivi, literarni lik je pri romantiki beži iz stvarnosti, tukaj pa se more soočati s tem, tako kot se more Tilka soočati s tem, da se more poročiti, se more Nora soočiti s svojim Torvaldom, torej partnerjem, ki ga bo seveda zapustila, ali pa Ema Bovary s kakšnim posledicami njenega nespametnega početja. Jezik postane res tak preprost, deloma tudi vulgaren in pa literarni liki morajo biti prepričljivi. Od to, če si morate kaj zapomniti iz evropskega realizma, si dajte zapomniti tri determinante. To pomeni, da pomembno je, kam je človek postavljen, a je podeželje, a je mesto, a je to delovsko naselje, a je neka elitna izobraževalna inštitucija. Čas je seveda pomemben, kajti ne moramo bežati iz časa ven, ne moramo potovati po času in seveda je pomembno predvsem, če stvar postavimo v zgodovino, kajti mnogi realisti, čeprav so radi pisali tukaj in zdaj, so stvari postavljene tudi v preteklost. Recimo Visoška kronika, veste, da je postavljena v 17. stoletje. Nastala je na začetku 20. stoletja med prvo svetovno vojno, ampak avtor se je vživel v obdobje 17. stoletja in to realistično vživel. To pomeni, da je mogel preučiti, kakšno, po virih, ki so bili dostopni, kakšen je bil svet 17. stoletja, da je svoje like postavil tja. In pa seveda geni oziroma neka dedna zasnova, nekaj, kar prinesemo sabo na svet, kar česar ne moramo izbirati, tako kot se ne moramo izbirati seveda staršev, ta je bila v obdobju realizma dejansko do vseh teh treh determinant najpomembnejša. V njej so iskali vzroke za kakšne psihične motnje, odklonsko vedenje, kriminal, nagnjenost k nasilju in tako naprej. Danes vemo, da je to bolj posledica okolja. O to smo se nekaj pogovarjali pri pouku. Tako. Torej, če se zapomnite kakšnega evropskega realista, je super, veste, da morate znati Dostojevskega, Zločin in kazen, Flaubertja z gospo Bovary in pa predstavnika krasne realistične drame, to je Henrik Ibsen in pa njegova Hiša lutk oziroma, kot je bolj znano, Nora. Tukaj vidite, da se realizem najbolj razvija v Franciji, ker nimamo ravno največ romantičnih del od tam, najmanj pa najkasneje se pa razvija recimo na nemškem okolju, kjer bi seveda romantika toliko bolj razširjena. Tako da to je nekaj
samoumevno. Ne. Ne razvija se realizem posod istočasno, pa posod v enaki obliki. Rekli smo, Slovenci deloma smo bili pod vplivom nemške romantike, deloma pod svojim Prešernom se realizem razvije bolj kot romantični realizem. Zato se kdaj za slovensko obdobje druge polovice 19. stoletja kar uporablja izraz od romantike do realizma, ne, ali pa med romantiko in realizmom, nekako na tak način si to zapomnite. To so ta dela, ne, ki bomo zdaj še na hitro obnovili, ne bomo še tako podrobno, upam, da vam je kaj od tega iz pouka že ostalo, torej Flaubert, objektivni realizem, roman o ženski, ki je soproga oziroma žena pomembnega podeželskega zdravnika, ime mu je Charles. Ker je zdravnik, se morata seliti iz kraja v kraja, ne, tako da ima ta roman tri dogajalne prostore, no, vsakem ima ta Emma Bovary, glavno junakinja, svojega ljubimca, ne, kajti ona je še na pol literarni lik, ki bi spadal v romantiko. Ona, njen pogled na svet je zrasel iz ljubezenskih romanov, ki jih je brala kot najstnica in je prepričana, da ta romantični pogled na ljubezen obstaja, da ga je možno doseči, ne, ker tega ne najde svojim partnerjem, išče to ljubezen, to romantično, idealizirano ljubezen v svojih ljubimcih, ker pade v neke žalostne spletke, ker se zaplanira, ne, pri enem od ljubimcev se tudi nekaj sposodi denar, pa nekaj zapravi denar, zelo nespametno, pa na koncu več niti ne skriva, da ima ljubimce, ne, naredi, ker pade v tak težek predizhodni položaj, naredi samomor. In ta samomor je dejansko še najbolj zanimiva samo po sebi del, zanimiv prizor v celotnem romanu, kajti uprizorjenje tako zelo realistično, skoraj da naturalistično, zelo neprijetno je, ne, kajti ona se zastrupi, strupom zapodgane in več strani je opisano, kako ona v mukah, kako je pač notranji organi razpadajo, ne, tako. Tako da to delo je kar šokiralo tedanjo francosko, pa tudi evropsko javnost, parkrat je moral iti avtor na sodišče, ne, znameniti je njegov izrek, Emma Bovary, to sem jaz, torej on stoji za to svojo junak, Kenjo. Problem je bil to, ne, da nismo bili navajeni literarnih del, kjer so glavni junaki ženske. Ne. Tukaj pa seveda imate že v naslovu, naslovno junakinjo, njo. Pa druga zadeva, da so tako liberalne, da imajo ljubimce, da si sposojajo denar, da malce tudi nečastno izvaja nečastna dela in tega, ki dosti ne skrivajo in ti niso kaznovana. Tako da ta Emma Bovary je kar, ne, nekako je to eno zgodnejših realističnih del, pokaže, da ta realizem zna biti precej neizprosen. Čeprav seveda potem kasneje Zola s svojimi naturalističnimi romani, tipa Beznica in podobnimi, cikl romanov, a ne, Rogon Makarovi je pomemben, še veliko bolj šokantne stvari naredil, ampak ta Flaubert je bil res kar precej šokanten za tisti čas. Ne, in njo, Emo Bovary, istočasno razumemo, kot jo tudi obsojamo. Nekako ne moramo se odločiti, a zdaj ima prav ali nima. Ne. Telih imen prostorov se ni treba zapomniti, zapomnite se, da je to čisto vsakdanja tema sredine 19. stoletja, ne, torej časa, ko je ta roman tudi izšel. Zločin in kazen je drugačna sorte realizem, ker je psihološki, tukaj smo večino časa v mislih, v glavi glavnega junaka, ki je seveda Razkolnikov, razklanje na dobro in zlo, on je obseden z mislijo, da je nad človek, a ne, da lahko odloča o življenju in smrti drugih ljudi in kar je še huje, da dejansko dela družbi dobro, če se bo znebil takih zanga pokvarjenih ljudi, kot je ta nesrečna Aljona Ivanovna. Gre za to, ta ženska mu ni naredila čisto nič slabega, gre za to, da on vidi, da ona
služi na račun njemu podobnih ljudi, on je pa revni študent. Ona ima tako privatno zastavljalnico, kjer odkupuje stvari in jih prodaja po precej, precej dražji ceni. Njega moč samo to, da je njemu za nek predmet, ki ga je tam potrebni študent zastavil, kot prvi zaračuna to, da ona to sploh vzame, torej to storitev, da je ona dobila trikrat, štirikrat več od tega, kar je njemu izplačala, ne, za nek predmet. Torej, neko sorte komisijsko trgovino ima. In zanimivo je, ne, čeprav bi vsak pričakoval, da bo zločin, umor, opisan na dolgo in široko, vsi obsega samo, mislim, da eni dve strani romana. Na dolgo in široko je napisano, kako on to naklepa. Ne. Torej, imate opis naklepnega umora. Kje bo dobil sekiro, kdaj bo šel tja, kdaj bo sama doma, ne, kaj ti z njo živi še njena polsestra Elizaveta, a je veliko sosedov v tej stavbi, kjer živi ta Aljona, kaj je on hoče ubiti. Ne? In potem zve, eno stanovanje bo prazno, enega ravno prenavljajo, zato tudi zvečer ne bo prazno, tudi izberete pravi trenutek, da izvrši ta umor, istočasno se pa ravno takrat vrne domov ta njena polsestra Elizaveta, njej on noče nič slabega, pa ker seveda ona zdaj priča temu njegovemu krvavemu dejanju, mora zaklati še njo. Tako da ima kar kuj na grbi dve ženski, ne? In Aljono in Elizaveto, potem že trkajo na vrata njene naslednje stranke, ne, zato ker ona ima tako čez cel dan poslovni čas, ne, in seveda ima dogovorjene še druge ljudi, on je pa noter sama, ne, tako da dejansko more se zelo, zelo veliko sreče imeti, da se je izmuznil skozi vrata, skril se ravno neko tisto sosednje stanovanje, medtem ko so še oni iskati pomoč, zato ker oni vejo, da je nekdo doma, pa ima zapahnjena vrata. Ne, to je tak zanimiv motiv. Nihče ga pol ne usumijo, ne, on je mu uspe zbežati, je nekaj tudi zaradi drugih stvari na policiji, tako da vlečeno še sakaj zvejo o tem umoru, nič jim ni sumljiv, čeprav vejo, da se pri njej, da je zastavljal predmete, v končni fazi pa se njemu zmeša, skoraj da zmeša, zaradi slave vesti, kajti to je edina zadeva, ki on ni načrtoval, da bo zdaj njega začela mučiti slaba vest zaradi tega, da kar je zagrešil, to je pa umor. Ne. Kje najde uteho, ne, seveda tako je bolje, če nekomu se zaupa, najde v tele hčerki od tega Marmeladova, ne, ki ga sreča v krčmi, njegova hčerka je Sonja, ona je prostitutka, s tem preživlja celotno družino, kajti ta Marmeladov je nek delovni invalid, žena ne more delati, ima še mlajšega braca, ne, torej Sonja na tak nečasten način pomaga celotni družini in bolj kot se Razkolnikov in Sonja pogovarjata, bolj se kaže, kako je ona tudi globoko verna, moralna, čutna in verna oseba. Ne? In ona reče Razkolnikovu, Bog ti bo pomagal. In pol se to dejansko izkaže za pravilno, on sprejme Boga, s tem sprejme seveda tudi kazen, se sam izda policiji, ne, sam se najavi, da je to storil, dobi nekaj let delovnega taborišča v Sibiriji, na koncu zvemo, da ga ona pride iskati, tako da verjetno je med njima bo neka romantična zveza, pa vsaj prijateljska zveza, ne, se niti ni nujno, da bosta ljubimca, ampak ostaneta nekako skupaj, mislita drug na drugega. In to je ta kazen, ne, ki jo on dobi. Dejansko si sam naloži kazen, kajte on vidi, da je dejansko s tem umoril tudi sebe, ne vidi izhoda, misli na samomor, Sonja mu pa reče, zmeraj je izhod, samo Boga mora sprejeti. Stvara, ne, nima, kolikor mislite, da je to pomemben, pa zelo obsežen roman, je obsežen, ampak nima nobene epske širine, kajte gre samo za nekaj dni vročega poletja v Sankt Peterburgu, torej drugem največjem ruskem mestu, tako imate čisto ta motiv mesta, kot bi bil še danes, je vroče, posod smrdi iz teh gostilen, veste, da Rusi radi tudi v največji vročini pijejo, seveda tisto svojo vodko, to, a ne, gleda Razkolnikov z gnusom, a ne, kaj on se ima za nekaj več in načrtuje na začetku, a ne, ga vidimo, ko se sprehaja po ulici, razmišlja o tem, kaj bo storil in kako ne to stori, da bo čim manj opazen. Je pa to poletje v Sankt Peterburgu, tako poletje, kot
povsod drugod po svetu. Ne mislim, da v Rusiji so poleti nosili kučme in ne vem kakšne tople čevlje. Ko je vroče tudi v celinski Rusiji. To dodatno povzroči v njemu to, ne, slabost, ne, posod voha ta smrad, in on pa je ves v tej svoji filozofiji. Ne. Pa imate v mestu dolge, dolge odlomke, ko on filozofira, se dobiva z drugimi študenti, tako da nič kaj velikega se ne zgodi v tem romanu, to je presenetljivo. Kajti ta najbolj napet del, umor, dvojni umor smo rekli, ne, enega naklepa, drugi se zgodi tako mimo grede, ker seveda pride sestra domov, se je opisa na dveh straneh, vse ostalo so dolge, dolge strani razmišljanja, pa tega, kako razmišlja, ga bodo dobili ali ne, kako se potem mu začne že blesti in tako naprej, skoro se prepričan, da zdaj pa zdaj bodo odkrili, kaj je, a ne, da je, ker on pol tam naredi tudi ukrade nekaj denarja, ne, pa tega se potem nekako znebi, ker ve, da so to obremenilni dokazi. Tak je torej psihološki realizem in tukaj je Dostojevski res nepresežen še zdaj. Ne. Je pa seveda del romana temelji na njegovi avtobiografiji, kajti tudi on je bil obsojen na neko, zaradi političnih razlogov, na nekaj let Sibirije, ne, torej delovnega taborišča. No, Ibsen je na videz podobna zgodba kot pri gospe Bovary, s tem, da je kar nekaj razlik, Ema vara, Nora nikogar ne vara, ne, nima ljubimcev, tako kot Ema Bovary. Obede se pa nekako sposojeta denar, to je nekakšna podobnost. In pa seveda Nora ne naredi samomora, ona se odloči, da bo zapustila in moža in otroke. To morate brati skozi oči 19. pa začetka 20. stoletja, kjer je bilo huje, da se ona odpove vlogi žene, kot da se odpove vlogi matere. Danes smo rekli, a ne, v 21. stoletju je pa ravno obratno, šokira nas, da se ona odpove vlogi matere, da pusti otroke. To pa da reče, da ne bo več žena, je pa kar v redu. Kajti danes smo seveda družba, v katerih je ogromno razvez, ločitev ljudi, ki so sicer še zmeraj poročeni, pa živijo ločeno in tako naprej. Izraz tezna drama pomeni, da avtor postavlja neko tezo, a bo Nora sposobna tega velikega koraka. Ne? Na začetku je namerno prikazana ona kot nekoliko naivna oseba, taka, ki ne zna z denarjem. Ne? In potem mi postopoma gremo na njeno stran. Ibsen je tle res mojster psihologije. Je pa to realistična dramatika, kar pomeni, da mi kukamo k njim v dnevno sobo. Na odru vidimo realno meščansko stanovanje, dnevno sobo, kot kakršna je bila v konec 19. stoletja in mi v auditoriju gledamo, a ne, skozi eno stranico, ki pač manjka. Torej, imam to občutek, da špegamo nekomu v stanovanje. Na tak način so zagotovili realizem v dramatiki. Tako kot je ona zaprta v sobo, ona se čuti pol na koncu zaprta v ta mešanski zakon, zato ona Helmerju reče, zapuščam te, moj zakon je bil hiša lutk, jaz sem bila lutka tebi, otroci so bili moje lutke, jaz sem bila lutka tudi pri svojem očetu, ne bom več tega dopustila, grem stran, da najdem sebe. Čisto tako mu pove. To je seveda kritični realizem, a ne, kajti avtor je kritičen do tega, kakšen položaj ima ženska v zakonu. Ne. Čeprav je na videz vse v redu, tukaj ne, Helmer, zakonski partner, ne tepe svoje žene, je ne, nič ne diskriminira, ne zapostavlja, pa kljub vsemu se vidi, da ona dejansko nima pri nobeni za njuno gospodinstvo pomembni stvari nobene besede. Ne hodi v službo Nora, ne služi denarja, niti ne upravljati z denarjem. Ne? Bilo je prepovedano, da se ona sposodi denar v svojem imenu, zato ker ona je v preteklosti plačala možu zdravljenje, je morala podpisati svojega očeta. Ne? To je pa seveda protizakonito. Ne? Ona je ponaredila očetov podpis in ta Krogštad, stranska oseba, ki je denar posodil in to ve, kaj ona naredila, jo izsiljuje. Ne? Tako da pol na koncu pride vse ven in to je res obračun, kakšnega se kdaj vidi na odru. Ne? Kaj to gledate na odru,
Tudi vas šokira ta Norina odločitev, ampak na koncu ji ploskate. Ne? Nekako je avtor stvar naredil na tak način, ta naturalizem, simbolizma je minimalno, pa naturalizma. Ne? To dvoje lahko pozabite, ampak to je res zelo realistično. Mi z njo na koncu razumemo. Medtem, kar Emo Bovary bolj obsojamo, Noro nekako razumemo, kajti ona hoče samo zaživeti, sama gre nazaj, ne bo ji lepo, kajti gre v svojo rodno vas in vse vejo, da je njen zakon uničen. Seveda ni na odru otrok, da bi videli, kako ona, kako oni to dojemajo, kajte ona gre, ne da bi se smo kot svojih otrok, tri otroke, mislim, da imata, poslovila, ji je težko, ampak je sama odgovorna za svoje dejanje. Ne, rekla smo, to je pomembno pri drami, da konec ni tragičen, ampak je bolj nov list v življenju glavnega junaka, kajte na enak način je Cankar kasneje naredil pri Jermanu. Tudi on gre na tisto goličavo, dejansko zato, ker sam tako hoče. Ne, dejansko mu nič ni, sam si je izbral, da bo to storil in to tudi naredi. Zanimivo pa je, da je Nora postavljena v čas okrog Božiča, kajti naj bi bil to družinski praznik, seveda, ne? Pa jelko imate na odru, če uprizoritev sledi temu navodilu od Henrika Ibsna. Sam zato, da je ta vtis, ona na koncu pa zapusti svojo družino še toliko hujši. No, pogledamo zdaj še na hitro, kaj je v slovenskem realizmu, kot smo rekli, imenovano je to kar med romantiko in realizmom, kdaj da se poudari, da to ni ravno pravi realizem, imamo predvsem veliko romantike, nekaj tudi realističnih značilnosti, dramatiko je se samo, z njo se je ukvarjal samo Fran Levstik, dramatiko smo rekli, da je Cankarja, čaka Cankar, ne, na začetku 20. stoletja, imamo pa kar nekaj epske poezije, tukaj je Aškerc pomemben, deloma sta pesnika tudi Gregorčič pa Jenko, ne, s tem, da Gregorčič bolj lirika, in pa Levstik naredi literarni program. Poleg tega, da naredi Martina Krpana, naredi načrt, kako delati literaturo, drugi programi niso tako pomembni, a ne, Celestin pa Striter, teh dveh mi nismo menjali in tudi ni potrebe. Levstik je pa seveda vplival na Jurčiča, a ne, in na 10. brata. Tako da Tilka je tekst o 25-letnem fantu, ki je mečkano umsko počasen, ne, danes bi rekel, da je z posebnostmi v duševnem razvoju, pa tudi telesno je mečkano pohabljen, ker ima krive noge, oziroma kot smo rekli, noge na X. Ne. Njega čaka ženitev, torej mora iti snubit dekle, ki mu je oče izbral in to je naslednji dan. S tem, da seveda to dekle je starejše od njega, je grda ženska, nekajti, če bi bila kolikor tok lepa, bi dobila drugega ženina. Ampak seveda avtor skače iz te sedanjosti, ko je Tilka star 25 let, nazaj na preteklost, ko je bil star 18 let, ko mu ni bilo treba v vojaško službo, ne, nositi bele cesarske suknje, kot smo rekli, ne, to je bila vojaška uniforma. Kajti že takrat so noge dosegle, ne, te njegove skrivenčene noge, da je šel na nabor, pa ga niso poklicali v vojsko. In on tist dogodek dojema kot nekaj junaškega in nekaj podobnega dojema tudi to snubitev. Čeprav iz tega ni nič, ko on pride ves šepast, ne pa v dolgih očetovih oblačilih, vsem je preveliko, kot en pajac hodi tja proti svoji nevesti, tam se naredijo, da ni nikogar doma in mu zaprejo vrata pred nosom in se mu smijijo v obraz. Ona ne to dojema v svoji psihi kot nekaj pogumnega. Zato je dejansko, kolikor je komičen, istočasno tudi tragičen, kajti v osnovi, a ne to, da je človek kratke pameti, da je nekoliko počasen, pa da je tudi mečkan fizično hendikepiran, to ni nič smešnega. Ne? To je dejansko res komičnost, ki je bolj kot ne tragikomičnost. Ampak seveda tak človek se ne bi na tak način ženil, kot se je njegov oče to predstavljal.
Zanimivo je, ne, da je ta novela značajoka, to je eno prvih proznih besedil sploh v slovenski književnosti in temelji res na značaju tega glavnega junaka. Čeprav nosi žensko ime, Tilka je bolj žensko ime, je to seveda fant, 25-letnik, realistično delo, veliko je teh smešnih komentarjev vmes. Avtor ni še čisto izurjen, Jenko še ni bil čisto izurjen v pisanju proze, zato je to delo nekoliko nedosledno. Ne, skače iz preteklosti v sedanjost, uporablja sedanjik, čeprav bi lahko pripovedoval v pretekliku. Vse pa res se vrti okrog značaja glavne osebe, zato je to značajoka. Izraz obraz raj pustite za kakšno drugo delo, kajti Jenko je napisal tudi cikl pesmi za slovom obrazi, ampak tisti obrazi niso ta obraz, ki je tukaj napisan. Torej, to je novela, istočasno je pa to novela, kjer se vse vrti okrog značaja glavne osebe, zato je to značajovka. Ena oseba, ne, en dogodek, mečkane omenjen tudi oče pa mati, ampak nič pretresljivega. Hiter razplet je, kot smo rekli, iz njegove ženitve ni nič, tako da Tilka ostane sam. Ne, seveda pa ni smešnega, če pomislimo, kaj je bilo, ko sta oče in mati mu umrla. Ne, tem ljudem, ki niso mogli skrbeti zase, ki so bili nesamostojni, ni bilo nič lepega v končni fazi. No, potem je tukaj še Visoška kronika, ki jo poznate tudi iz tega, iz nje ste pisali seveda esej, je ni prvi slovenski zgodovinski roman, ne, to je v kakšnem priročniku napačno navedeno, je pa verjetno najboljši. Ma tri seveda zgodovinske teme, protireformacija, torej preganjanje protestantov in res je Polikarp, torej Izidorjev oče je zadnji luteran v tej dolini, aj poljanski ali selški, to nikoli ne vem. 30-letna vojna, to je bila vojna med katoliki in protestanti, v kateri se je Polikarp bojeval, pa je dobil tisto vojaško blagajno, pa je zaradi nje ubil Jošta, pa Lukežu, ki je pol kasneje, ker njegov hlapec tega ne pove, nikomor to ne deli vojnega plena, ne, seveda so zato doma izjemno bogati. Ne. In pa inkvizicija, čarovniški proces, ne, je vrhunec romana, kajti Agato mora Izidor pripeljati iz nemških dežel in je potem na visokem tukaj doma. Nekako pripada Agata Izidorju, ampak malo ma uči tudi za njo, njegov mlajši brat Juri, še bolj pa Marx, ne, ki je pa hlapec. Marx je pa brat od Margarete, kateri seveda Izidor na koncu pripade, pa je tudi naprej bi se mogel z Margareto vzeti, ampak Agata pride vmes, ne, ker je to seveda vnukinja Jošta Schwarzkoberja, ki ga je Polikarp ubil takrat v Silobranu. Tako da ta predzgodba, ne, je zanimivo, ta Polikarpova zgodba skače skozi v to glavno zgodbo od Izidorja, kajti osnova Visoške kronike je to, kako more sin poplačevati, ne, nekako popravljati grehe, ki jih je zagrešil njegov oče. Ne, da bi Izidor reševal, kar je sam narobe naredil, ampak more odgovarjati za to, kar je narobe storil, kar je za zločine, ki jih je storil njegov oče. To je pa velik problem. Ne, že svojih grehov se težko rešimo, kaj šele grehe drugih. Ne. In to je ta ideja tega realizma, ne, teh determinant, da nosimo v krvi, ne, posledico svojih prednikov, ne, da je Polikarp moril in s tem zaznamoval vse bodoče generacije, ne, kajti Visoška kronika je bila mišljena kot trilogija, prvi del je 17. stoletje, potem bi bilo 18. morda pol tudi tretji del 17. 19. stoletje, na tak način, kot so realisti pisali v Evropi, da je vse v genih, da je neko prekletstvo na celo družino in tako kot se Izidor ukvarja s tem, kaj so naredili predniki, bi se pol njegovi zanamci, ne, veste, da se ta Visoška kronika konča na tak način, da se reče, da je to prva Visoška kronika, ne, in epilog napiše Izidorjev potomec, mislim, da mu ime Gregor. Govori, kaj se je pol na koncu zgodilo, ko je Izidor že umrl. Ne. Torej, nekako imamo kar tri generacije v tem zgodovinskem romanu zajete, Polikarpa, ne, s tisto 30-letno vojno, glavni junak Izidor, njegovo življenje in pa nek epilog,
ki ga napiše njegov sin, in zato kaže, da bi to mogoče bila še celo potem neko nadaljevanje. Ne? Pa ta pištola, ki jo Izidor dobi kot otrok, seveda je mogel za njo najprej žrtvovati del prsta, nekaj ti krade tiste lep beneški rumeni cekin in mu seveda Polikarp v jezi odseka del mezinca. Ta pištola je bila potem še motiv naslednjih kronik, ampak prej je Tavčar umrl, tako da nam je pustil samo prvo visoško kroniko. Ne. Zelo dobro pa imitira ta način teh starodavnih srednjeveških kronik. Pisal je pa to med prvo svetovno vojno, rekli smo, da je ne, to, ta izraz, da vojna ljudi pokvarja, ne, da vojna pusti posledice na ljudeh, približno tako kot ima potem Cankar podobe iz sanj, ki reče, niso problem zmeri samo mrtvi, pa žrtve, ne, ki so telesno pohabljeni, vojna pusti posledice na psihi, ne, in to je sporočil tako visoške kronike, kot kasneje Cankarjeve Cankarjevih podob iz sanj. Dobro, za konec še obrazi, to je pa seveda oblika kratke ljudske pesmi iz poljske književnosti. Zanimivo, da je šel Jenko tja iskat obliko in očitno je hotel se res mečkam distancirati od Prešerna, to smo že prej govorili. Torej, to je cikl 21 kratkih pesmic, ne vsaka nekako po tri kitice, motiv, odnos med naravo in človekom, seveda je narava ta objektivna narava, ne tista narava, kamor bi se romantik zatekal, romantika, ne, je razmišljala, da narava čuti eno s človekom, da je človek žalosten in tudi narava žalostna. Zato v filmih, ki so malo romantični, zmeraj dežuje, ko je glavni junak žalosten, pa na pogrebu dežuje, ne marsikdaj, da pač hoče ponazoriti tudi narava, da se je zjokala nad tem, ko človek žaluje. Tukaj v realizmu pa naravi ni mar za to, kaj človek doživlja. Ne, to je in ta deseti obraz govori mlade hčere truplo, ne, mati joka, narava je pa živa in vse cveti. Še bolje pa ta krut odnos narave do človeka viden v petem po sedmem obrazu. Peti obraz govori o soncu, pesnik se zahvali soncu, sonce pa reče, kaj se ti oglašaš, jaz sem tukaj od nekdaj, a ne, svetilo sem, preden si bil ti pa tvoje rožice in svetilo bom tudi na tvoj grob. Ti, ko rosa zgineš, jaz bom ostalo, grob ti obsevalo, revež hrani hvalo. Torej, ideja petega obraza je, narava je mogočnejša od človeka, ne, človek mine, narava, sonce bo pa ostalo, ne ravno večno, danes vemo, ampak izjemno, izjemno daljše časovno obdobje. Neka pa sedmi obraz pa govori o tem, ne samo to, da smo ljudje obsojni na smrt, a ne, kot torej na fizično smrt, ampak na to, da tudi to, kar pustimo za sabo, neke zgradbe, neki objekti, nekaj, kar mislimo, da nas bo preživelo, tudi to je na dolgi rok minljivo. Ne. Zelen mah porašča zrušene zidove, se začne s tem. Ne. Torej, razvalina, ki je bila nekoč nekaj pomemben objekt, je samo še nekaj porušenega kamenja in tudi tukaj narava v obliki tega mahu, v obliki neke zemlje, rine v ospredje. Torej, nič ne bo ostali za nami in zdaj, če ničesar ni počelo, bi se nas naši zanamci spominjali, a smo pol sploh živeli. Ne? O tem se sprašuje lirski subjekt sedmega obraza. Ne? In življenje naše, ki tako hitro teče, ali so same sanje, sanje jek mi reče. Lahko rečemo, da odmeva med telimi zidovi, ki so porašeni z mahom, to je ta odmev, a ne sanje, je sliši odmev svojega glasu, lahko je pa tako, tako da bi mu veter povedal, miljiv si in nič ne bo ostalo za tabo. Ne? Niti ljudje ne bodo vedeli, da smo bili nekoč mi na tem planetu. Vse za marsikatero civilizacijo, ne, ki je izginila brez sledu, sploh niti ne vemo, se ne zavedamo, da je obstajala, pa je bila svoj čas verjetno najbolj plemenita v, na tem planetu.
Tukaj imate pol neke oblike, ne? Vers je trohej, veliko bolj enostaven vers kot to, kar je delal Prešeren. Tukaj vam piše, kaj pomeni obraz za jenka, ampak to niti ni tako pomembno. Ne? Mal se je sposojal stvari, ne? Obliko krakovjak iz polske književnosti, te izrazoslove, kot je obraz, pa slika iz ruščine, pa češčine, tako da jenko je bil precej razgledan človek za svoj čas. No, za konec pa še Anton Aškerc in njegov Mejnik. To je balada, ne, tako kot poznate balado iz ljudskega slovstva, to je seveda ženska balada Lepa Vida, ali pa mogoče Desetnica, ali pa Sirota Jerica. Tako imate tudi balado Pri Prešernu, to je Povodni mož, to je romantična balada. Aškerc je pa poskrbel za vsaj delno realistično balado. Govorim delno, zato ker noter se vseeno pojavi prikazan oziroma duh umrlega soseda, ki kar 100 let hodi po zemlji in prenaša tisti mejni kamen, ne, čeprav je sosed, izvemo, umrl isto noč, tako da namerno tukaj stvari niso popolnoma jasne, popolnoma take, da bi bile kompatibilne. Ne? Torej, ta nadrealni svet nima nobene veze z realistično zasnovo te balade, ki pa je to, da je mogoče ta Martin samo nekoliko popil in se mu je zato prikazoval duh, da je to vse torej, samo posledica njegove alkoholiziranosti. Druga realistična prvina je pa seveda tudi boj za zemljo. Ne? Torej, pomeni, v starih časih je bila vsak centimeter, decimeter zemlje izjemno pomemben in ljudje so se med sabo zemljo kradli. Tudi tako, da so predstavljali te mejne kamne res, ker je vse pomenilo nek zaslužek, ali pa to, da po zimi, ko je zmanjkalo zimnice, niso bili lačni. Tukaj imamo dejansko tudi dramatske prvine, dramski trikotnik, s tem, da je mečkano zamaknjen na desno, dolgo časa gradi na napetosti ta pesmica Mejnik, potem pa na koncu v dveh, treh kiticah se vse razplete. Torej, vrhunec je, a ne tega trikotnika, ki je nekako takole sestavljen, ta duh. Zabliska se, nekaj nekrat je ta noč taka nevihtna, ne, to je čisti romantični motiv, da sredi noči se zabliska, čeprav ne prej, ne kasneje nimamo poudarka na tem, da bi bila noč oblačna in nevihtna. Ta Martin vidi prikazan, vidi duha, ne, v živi podobi in seveda zbeži domov. Tako da razve se na koncu, to je razplet, da je iste noči nagle smrti umrl njegov mejaš vid. Ne. Začetek je pa tak, ne. Sej bil je živ, prodal i on, tam je lahom par volov, tak robat realističen jezik, ki začne za Aškerca. Medtem, ko pa Prešeren govori o Juliji, govori o naravi, o Blejskem jezeru, Bohinjskem jezeru, govori o neki podoba kraja, o zeleni pokrajini, ma Aškerc svojo balado začne z voli. Ne, prodal je vole, zakasnil se je, kar pomeni, da jih je dobro prodal in da je nekoliko se poveselil in od tod ta alkoholiziranost. Ne. In potem imate dolgo grajenje napetosti, sliši neke glasove, pogovarja se s to prikaznijo, no, na vrhuncu jo zagleda. Ne. Torej, zasnova, zaplet, vrh, razplet in razsnova. To je dramski trikotnik, ki smo rekli, se pojavi tudi v takih delih, kot je kakšna realistična balada. Torej, v osnovi gre za pripovedno pesem, zmešano temačnim vzdušjem, presenetljivim, mogoče vznemirljivim koncem. To velja za vse balade, ampak Aškerc je uspel dati noter nekaj, smo rekli, in realizma, in teh dramskih prvin, torej dialogi, in imamo tudi en monolog o tem, da je bil Martin v svoj čase vojak, a ne, in da se ja ne bo ustrašil vsakega duha, če bil svoj čas pri vojni, v vojski in se tam ni bal. In pa v klubu samo imamo, a ne, ta realizem, ki je v osnovi še zmeraj nekoliko romantičen. A ne, duhovi se prikazujejo, plačevanje za grehe po smrti. A ne, ista stvar, ki zaznamuje Tavčarjevo visoško kroniko, imamo tudi jo tukaj. Če si nekaj naredil narobe, pa so tvoji predniki naredili narobe, moraš odgovarjati za te zadeve. No, in smo končno prišli do četrtega
letnika, ki vam je, upam, da kar dobro znan.